Verjetno bom imel kakšno vprašanje, ki jih boš ti znal odgovoriti. No, prav. Ker je to tvoje področje. V redu. Ja, hvala ti, ker si vzel čas. Aha, z veseljem. Cenim. Mislim, da sem že 2 leti nekako razmišljal o tem, da bi se mi dva... Aha, da bi se pogovorila. Ja, ampak nisem imel direktnega kontakta, pa se nisem trudil. Nekako sem mislil, da bi bilo za manj, da ti pišem na neko na javni mail, ne vem. Ne, to je najboljši način, da se pride v stik. Ne vem, če smem to reči, ampak ja, pač tista Stanfordski email je tistega najbolj gledam. A res? Ja. Aha, okej. Ne, tudi sem tako razmišljal, v Ameriki si, ne vem sploh, koliko pogosto si v Sloveniji, jaz to delam samo v živo, a ne, večinoma. Nika Bostroma sem imel sicer remote, ampak on ne bi prišel, mislim, tukaj sploh ni še bil na tem področju sveta, ne, tako da. In sem vesel, da so se povezali. Tudi jaz vesel, da smo tukaj. Veš, kako lahko začneva? Da bi mogoče malo rišeš to pot svojo, ki si jo verjetno že večkrat, no? Ja. Ampak vem, da si tukaj na Friju študiral. Točen, ja. Zakaj si se odločil za ta študij, pa kako si prišel do Amerike? Tako malo me zanima. Ja, to je, kako rekel, ena taka serija nekih, mislim, če bi temu rekel naključje, je mogoče malo prelahko temu tako reči, ampak enih takih korakov, kjer se vsak korak nekako nadaljeval naprej, a ne zraven je bil pa en tak zvedav fantič, ki je samo hotel, kako rekel, več vedeti, pa in pa so se te stvari nalagale. Tako da, kako bi rekel, sploh ne razumem jaz tudi čisto dobro, kako se je to začelo. Samo vem, da sem v 5. razredu, kako rekel, očetu govoril, da jaz bi imel pa računalnik in pa sva res skupaj dala najne prihranke. Jaz sem imel takrat 200 nemških mark našparanih, in kar je bilo seveda absolutno premalo, ampak sva kupila prvi računalnik, potem sem mami, ki sem šel v osnovno šolo v Polhogradec, mami govoril, da ne gre vendarle vprašati, da se je začel programerski krožek in se je potem to začela. A mogoče veš, kjer računalnik je to bil, pa kjer language? 286, se pravi 286, ali ko se je takrat rekel, se pravi PC, z ta Hercules monitor, za tiste, ki so tako stari, se pravi črno-bel. In noben od mojih staršev ni v IT-u, se pravi, ne vem, pač na nek način sem se hotel naučiti programirati, ne razumem čisto dobro zakaj, ampak pa sem pač mami govoril, da je pet vendarle vprašati, kdaj bo začel programerski krožek, in potem smo res začeli programerski krožek. Učitelj tovariš Pečovnik, takrat se mu je rekel, je organiziral krožek, smo se učili Pascal, se pravi, smo se začeli učiti programirati v Pascalu in potem smo začeli hoditi na državna tekmovanja. In tam sem bil relativno dober, mislim, da v 8. razredu sem zmagal, prej ne vem, če sem bil mogoče med top 5, kakorkoli. In pol še druga, pač skozi srednjo šolo recimo sem tekmoval. In takrat v 3. pa 4. letniku srednje šole, če si zmagal, so te poslali v Ameriko. Se pravi, ko je bil Hermes Soft Lab, pa Rudy Britz, takrat, kako rekel, zelo močna kompanija, zelo dobro so delali s Hewlett Packardom, si lahko kot srednješolc, 18 let star, šel za 2 meseca na poletno prakso v Ameriko. No in jaz sem v 3. letniku šel, v 4. letniku nisem se dobro kvalificiral, nisem bil dober na tekmovanju, ampak sem vsem pisal tistim v Ameriki, če lahko vsem pridem, pa so rekli, ja pa kar pridi. Tako da sem bil 2x2 poleti v Ameriki, kot se pravi konc 3. pa 4. letnika srednje šole. V Kaliforniji. V Kaliforniji. In potem sem se nekako odločil za študij računalništva. Drugo tako naključje je bilo, da v srednje šole sem začel zahajati na inštitut Jožef Štefan in sem tam začel nekako delati take raziskovalne naloge, raziskovalne projekte. Sem tudi tam hodil okrog in trkal in rekel, dajte mi kaj zadelati, pa so mi nekaj dali, pa sem šel nazaj, pa dajte mi še, pa tako naprej, pa sem pač tam, kako rekel, rovaru. In pol cel, recimo ta potek računalniškega izobraževanja, pa računalniške fakultete, Frija, tukaj v Ljubljani, sem pač zmeri vsako leto šel na poletno prakso. In sem zmeri si skušal, kako rekel, najti, seveda so mi ogromen pomagali profesorji na inštitutu in tako, da so me povezali recimo s pravimi, recimo temu raziskovalci v tujini, kamor sem lahko šel na poletno prakso. In tako rekoč, že nobeno poletje nisem imel počitnic, jaz sem šel pač nekam delati za tisto poletje in se učiti. In nisem hotel, kako bi rekel,
se usmeriti, da bi zdaj rekel, ozem pa nekaj, ne vem, programiral nek software za vnašanje računov, pa nekaj zaslužil, ampak sem pač raje rekel, da mu se nekaj naučiti in sem na ta način, kako bi rekel, vlagal v prihodnost. In polsko srednjo šolo sem bil na teh recimo poletnih, oziroma skozi faks na teh poletnih praksah v tujini. Na ta zadnji sem bil v Ameriki na Carnegie Mellon, ki je taka tehnična univerza v Pittsburghu, zelo dobra za računalništvo. In potem se mi zdelo naravno, da se tja prijavim za doktorat. In potem sem se prijavil. Nič nisem vedel, iz Slovenije se takrat ni noben prijavljal. Sem se prijavil na 2 univerzi, na Carnegie Mellon pa na Cornell. Na Carnegie Mellon sem bil sprejet in potem sem šel. In to je bilo to. Verjetno je bilo treba plačati ta doktorski študij. Ne. Kako to izgleda? Sploh, kako bi rekel, študij v Ameriki, kako bi rekel, denar je manj problem, kot je problem biti sprejet. Se pravi, recimo kdor je sprejet v Ameriki na doktorski študij, saj recimo v teh tehniško-bioloških naravoslovnih vedah, si najdeš mentorja in potem mentor zate plačuje šolnino, plačo in vse. Se pravi, ne rabiš svojih sredstev. Mogoče edin, kjer ljudje rabijo svoja sredstva, je na dodiplomskem študiju, ampak recimo na Stanfordu je tako, če je kdo sprejet na dodiplomski študij, in mislim, da če familija skupaj zasluži manj kot 200,000 na leto, potem univerza vse pokrije. Za magistrski študij pa mislim, da je treba načeloma plačati šolnino, ampak se šolnina mislim, da plačuje na četrtino in ponovadi ljudje plačajo mogoče ta prvo četrtino šolnine, ta drugo četrtino pa že ali postanejo asistenti ali nekje raziskujejo in pol skozi ta način dobijo in štipendijo za življenje plus plačano šolnino. Tako da, kako rekel, jaz nisem nič, ni bilo treba nič sredstva ali pa denarja. Seveda je bil po svoje strošek na nek način, ampak nikoli mi ni bilo treba nobene šolnine plačati, zmeri je bilo nekako vse pokrito. A čutiš v družbi, da se recimo ful se govori o tem iskanju neke strasti, pa da najdeš nekaj, v čemer si dober ali pa imaš talent, pa da zmoreš energijo vlagati v to kar globoko. Ko poslušam tvojo zgodbo, sicer si mi jo hitro povedal, life je kompleksen, pa dolg. Lahko greva tudi kakšne take bolj globje stvari, ampak nisem videl pri tebi, da to ne bi bilo avtomatsko kar. Neki računalniki so te zanimali, pa si kupil računalnik, pa si začel programirati. Tako, a je to avtomatsko do tega prišlo? Mislim, da te kar zadel v glavo? Ne, mislim, veliko je treba delati, veliko se je treba truditi, pa ne vem, veliko se je treba spraševati, mislim, po svoje tako iskreno spraševati, kaj je ta prav naslednji korak, kaj zdaj ja, pa kaj zdaj ne. Na vsakem koraku je ogromno enih izbir možnosti, ki jih lahko izbereš. Lahko greš v levo, lahko greš v desno, lahko se s temi ljudmi povežeš, lahko se z drugimi ljudmi povežeš in se res takrat, se mi zdi zelo pomembno iskreno vprašati, kaj je zdaj ta prava stvar, ki je res, ne vem, bi skoraj tako rekel, dobra ali pa pravična ali pa kar res nekako je najboljša poteza, ki je to lahko narediš. Pa ne nujno zate, ampak je tako, se mi zdi, izven tega. In to sem se dosti sprašoval in se še zmeri po svoje sprašujem, kaj je zdaj, kje so zdaj tisti talenti. Pa recimo pa v smislu talentov mislim bolj zelo na široko. Se pravi, vsak se rodi z nekimi darovi. Kaj so tisti ta pravi darovi, ki jih imaš? Recimo mi temu, če rečemo talenti, zelo hitro mislimo, da je zdaj to neka spretnost ali pa vrlina, ampak se mi zdi, da je bolj, so pač neki darovi, s katerimi si se rodil, kako jih spoznati, kateri so te ta pravi zate in kako jih izkoristiti ali pa iz nekaj narediti iz njih. To recimo je bilo eno tako, se mi zdi, konstantno vodilo, zdaj odkriti sebe in pol iz tega probati nekako plemenititi. Se pravi, zbrati informacije, predvsem o sebi, kakšen sem, pa kje sem dober? Recimo, ampak ja, jaz ne bi to, kako bi rekel, recimo jaz si nikoli v življenju ne postavljam ciljev, ali pa nisem imel, da bi zdaj rekel, zdaj hočem pa to, ko bom pa to, pa bom pa to imel, pa tisto naredil, nikoli si nisem tako ciljev postavljal. Kaj pa en glavni tako vizija, ali pa glavni cilj, nekje da saj veš, v katero smer si postavljam? Nekaj narediti iz tega, kar si pa nisem na sveta.
pač integral gre v neskončnost. Ne? Glede na to, da imaš verjetno analitičen tudi, ne, me zanima, kako sprejmaš take odločitve. Rekel si, ta univerza pa ljudje, s katerimi se povežeš, pa Amerika versus Slovenija. Kako ta odločitveni model sestaviti? Kako bi rekel, jaz te stvari bi rekel, jih relativno ne razmišljam, jih nekako sprejmem z eno tako intuicijo, pa z enim takim občutkom, kaj je zdaj tista dobra, prava stvar. In se včasih seveda tudi tukaj zaletim ali karkoli, ampak ni, da bi zdaj neki ful ali ne vem, razmišljal, kako bom zdaj vse to zložil, da se bo nekaj poklopilo, ampak bolj, kaj je zdaj tista prav, kako bi rekel, naslednji korak. Ne? Intuicija. Intuicija mogoče lahko temu reči. Kaj pa misliš, da to je? A je to sam nek shortcut do odločitve, pa se od zadnje stvari zgodijo? Ne vem, mislim, kako bi rekel, kaj je intuicija. Ne? Se mi zdi, da je pomembno biti v enem takem sozvočju, v eni taki usklajenosti s svetom, z naravo, z vesoljem. Ljudje smo tudi duhovna bitja in se mi zdi, da velikrat recimo se ti zgodi, da se v neki ful zaženeš in pol ti samo execute, a ne sam bam, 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 bam in pol se čez 3 mesece pogledaš nazaj in rečeš, kaj se je pa zgodil, kje pa je kaj, nič ni. Kaj si osko gledal. Ja, ali pa da neki, kako rekel, se mi zdi, da včasih kar pozabimo na to, na eno tako sozvočje, na eno tako usklajenost s svetom, ker se zaženeš v en cilj ali nekaj hočeš narediti in pa vidiš, da si se tako, kako rekel, sfokusiral na tisto grobo eksekucijo, da si enostavno pozabil vse okoli sebe in načeloma ugotoviš, da sploh nisi tazga napredka naredil, kaj bi ga lahko, če bi to malo bolj harmonično se tega lotil. Zanimivo. Kaj pa, ko si prišel v Ameriko, kakšna razlika ti je najbolj ven stopila napram temu okolju tukaj, ki si ga bil vajen? Ker očitno ti je bilo všeč okolje, ne? Si šel tja pa... Mislim, jaz sem, ko sem šel v Ameriko, se pravi študirati, do tistega časa sem bil na 6 dvomesečnih poletnih praksah. Se pravi, to pomeni, da sem do takrat že 1 let nekako preživel v tujini v neki sobici nekje. Ne? Tako da, kako bi rekel, zdaj mi je bila velika sprememba, niti ne. Tam smo se 3 sošolci našli, pa smo hišo najeli in pa smo pač, ne vem, 4 doktorski študenti živeli v eni hiši v Pittsburghu in pa je bilo tako tak lep sprehod čez en park, čez eno tako javno golf igrišče do univerze, 1,5 ure in pa pač tam si, vse tak, kako bi rekel, čaroben čas, po svoje si malo izoliran, po drugi strani se pa res lahko posvetiš, kako bi rekel, delu, imaš socialne stike, delaš druge stvari, ampak je zelo tako po svoje malo, ne vem, mogoče zdaj to ne idealiziram ali nekaj, eno tako lepo obdobje, res lahko, kako rekel, posvetiš nečemu v miru, nimaš kaj dost po svoje nekih zunanjih dražljajev, ali pa nečesa, da zdaj nekdo nekaj od tebe hoče vsak trenutek, ampak da se lahko malo umiriš in dobro delaš. Kao neka mehurčko si tam. Mislim, v mehurčku. Neka po svoje en tak drugačen začetek je. Vsakeč se mi zdi, ko se človek prestava, malo te obstoječe socialne stike, seveda jih mal presekaš, ampak po drugi strani pa tudi pomeni, da je to ena taka malo priložnost za en drugačen, en nov začetek. Lahko si na novo kako rekel, uskladiš urnik, ni zdaj, da imaš tega kolega v ponedeljek, tistega v torek, v četrtek nogomet, v ponedeljek, ne vem, nekaj drugega, ampak lahko nekako na novo si malo zastaviš. Tako da je bilo zelo fino, pa v istem, kako rekel, z istimi sovrstniki si, v katerem si v enem istem obdobju, z ljudje z celega sveta in bilo zelo luštanje. Kaj ideje se mešajo v tem prostoru? Seveda, je pač en tak, vsi, se pravi v Ameriki je tako, da ko začneš delati doktorat, ponovno to trajne 5 let recimo, ni omejen koliko časa in potem si pač najdeš mentorja in pa si kot neke vrste, mislim, ne vem, če tako lahko rečem, kot neke vrste vajenec, ki se uči od tega svojega mentorja in nekaj delaš in potem mu priješ pokazati in tako. In je predvsem od tebe odvisen, pa od tega odnosa z mentorjem, kako to dela, seveda malo sodeluješ z drugimi, malo poslušaš predmete, ampak glaven cilj je pa pač delati na raziskavah z mentorjem in potem te raziskave napisati v članke, poslati te članke v recenzije in pol upaš, da so te članki sprejeti. Kaj mi pa lahko poveš o svojemu temu mentorju? Kakšen je to človek? Kakšni so to ljudje tam, ki so res v teh institucijah
To so pač najboljše izobraževalne institucije verjetno na planetu, a ne? In ljudje iz celega sveta, najboljši ljudje, najbolj talentirani, najbolj zagnani, tja tudi pridejo, a ne? In te mentori jih imajo, jih vodijo, ne? Yeah. To so po mojem zelo zanimivi ljudje. Ja, kako bi rekel, vsak ima eno svojo zgodbo, vsak je drugačen, so zelo različni, zelo raznoliki. Kako bi rekel, vsak ima eno svojo, en svoj karakter, en svoj okus, ki je drugačen od mentorja do mentorja in se tega okusa njegovega tudi, kako bi rekel, malo po svoje nalezeš. Moj mentor je bil en vesel Grk, Kristos Falucos, mu je ime. In ko sem se odločil, katerega mentorja vzeti, se pač seveda lahko odločiš, a vzameš, a se probaš recimo povezati s kakšnim, kaj je bolj mlad, pa nekako bolj hitrejši, hoče stvari hitrejš delati, pa je bolj usmerjen, ali hočeš imeti kakšnega malo bolj starejšega, ki mogoče te bo malo bolj podpiral in ti bo mogoče več svobode dal. Jaz sem se raje pač odločil za malo starejšega, se mi je zdelo, da ker ta mentorstvo je tako, kot mislim, kaj neke vrste poroka, ne, oba se morata odločiti in pol si pač si izbral trenerja, ne, in mu moraš kar zaupati in on mora nekako tebi zaupati in iz tebe probati dobre stvari ven povleči, ne. Tako da to je kar tak, kako bi rekel, zanimiv odnos. Ne? Včasih stvari grejo dobro, včasih ne grejo, včasih je ideja zanimiva, pa je napredek, včasih ni napredka in skušaš, kako bi rekel, skupaj stvari reševati in hkrati študenta, da raste. Kdaj si pa v Silicon Valley prišel? Se pravi, jaz sem 2004 začel doktorat. Jaz sem do 2008 sem ga naredil, se pravi, v 4 letih sem bil konc, sem bil zelo hiter konc. O čem si pa pisal? Se pravi, pri nas doktorati so, kako bi rekel, doktorat je samo, mislim, na nek način spneš članke, ki si jih napisal. Se pravi, pač v teh naravoslovnih vedah, ali pa pač ne pišeš doktorata, da bi prav doktorat pisal, ampak delaš raziskave, vsaka raziskava je na koncu članek, ki se ga objav in pol nekako zložiš eno podmnožico teh svojih člankov skupaj in temu rečeš doktorat. Se pravi, ni zdaj, da bi neki se prav pripravljal, ampak doktorat je bolj tako, ko čutiš, da si nek portfelj nekega dela naredil, ko čutiš, da včasih sem se hecal, da si tako, da greš v tisto temno jamo in veš, da boš nazaj živ prišel, ko misliš, da si pripravljen za to, greš do mentorja pa rečeš, zdaj bo jaz doktoriral, pa je. Kdo se pa odloči? Mislim, kakšen je ta postopek doktoriranja? Tako, kako bi rekel, se je približno jasen, da je neko delo narejeno, da se je nekako lepo zložilo, da je približen čas. Lahko bi se zdaj neki zavlekali, ampak bili, kako bi rekel, vsi imeli slabe volje, tako da nekako naravno se mi zdi, da se to zgodi, da rečeš, zdaj je pa čas, zdaj si pa ti pripravljen, dajmo zdaj dokončati tole. Silicon Valley? No, ok, sorry, se pravi, 2008 sem končal. Jaz sem tukaj zato, da. Ja, no in pol, pol, tam je tako, ko nekako, ko končaš, se prijavljaš na službe. In jaz sem rekel, ok, ko pa bi, dajmo poslati prijavo za profesorja. In sem pač poslal prijave, mislim, da mogoče enih 20, in pol sem dobil 6 povabil na intervjuje, in pol greš za 2 dni obiskati tisto univerzo. Ponovadi prijave se pošljajo recimo tam decembra, februarja te povabijo na intervju, tam si za 2 dni narediš predavanje, se dobiš z eno množico profesorjev, na večerjo te peljejo in pol slišiš, a si dobil ponudbo za profesorja ali ne. In jaz sem imel pač nekaj teh ponudb in pa sem se nekako odločil za Stanford in je bilo super. Ja, mislim, sploh nisem vedel, kako rekel, kaj se podajam. Je pač, zdel se mi je, da bo najbolj, da se odal najbolj delati in je bila nekako, zdel se mi je, da je to ta prava odločitev. Imel sem še možnost, mislim, da Cornell, pa Seattle, University of Washington, pa v Los Angelesu, mislim, da USC, pa mogoče sem še kaj pozabil, recimo to so bile moje možnosti, kam bi lahko šel, ampak pač Stanford je najvišji rangiran in tako naprej in pa sem pač rekel, gremo sem. To je bilo kar neverjetno, pač, ker če, kako rekel, v 4 letih doktoriraš, to pomeni, da najprej rabiš 1 let delati, da objaviš ta prvi članek.
pol imaš v resnici, se pravi, 1 let si delal, pa imaš samo še 2 leti, pa pol časa, da kaj narediš, pa se moraš pa že prijavljati. Se pravi, v zelo kratkem času moraš veliko narediti, da zbereš, kako rekel, dost materijala, rezultatov, da pol lahko greš in narediš predavanje. In seveda tam te pa sprašujejo vse in moraš nekako suvereno odpeljati, na kakršen koli način te že, kako bi rekel, pritisnejo ob steno. In je zanimivo, kdo pol zdaj, ko sem na drugi strani, ko sem zdaj na profesorski strani in te mlade študente in študentke, ali ne vem, fante in dekleta, pač, ko bi rekel, po svoje ocenjujemo in se sprašujemo, koga zdaj vzeti. Je tako zanimiva igra. Je pa ne vem, recimo na Stanford mislim, da se nam prijavilo tako 400 ljudi, pa mogoče imamo 1 ali pa 2 mesti na leto odprti na računalništvu. Tako da enkrat se nam je že zgodilo, da smo, kako rekel, profesorski zbor pol celoten se zbere skupaj, pa ima volitve, zdaj damo ponudbo temu kandidatu in to je eno ogromno usklajevanje, da se vsi strinjajo za te 2 mesti, ki jih imamo na leto. Ampak enkrat se je že zgodilo, da smo volili, pa je potem en profesor rekel, naslednjo jutro, jaz pa imam malo pomislekov. In je bilo konc. Ja, in je bilo konc. Nismo pa tismo kandidatu dali. A to je katerikoli profesor rekel, da ima veto? Ja, ne veto, jaz samo tako, ne vem, pa so pa drugi, ok, mogoče pa rajš ne. Tako je, en kihne, pa je že slabo znamenje. Hočemo, da smo vsi usklajeni, da smo vsi... Ja, pa da, ker enkrat daš ponudbo, potem ta človek je tam, ne vem, vsaj 6 let, ker ta prva pogodba je za 6 let. In zdaj, če daš teh ponudb pa ni neomejeno mnogo, se pravi, res hočeš, kako rekel, najeti nekoga, ki bo res naredil, ne vem, dobro kariero, zanimive raziskave in ki bo tudi dober, kako bi rekel, kolega, s katerim se bo dal sodelovati, ki bo nekako stabilna osebnost in tako naprej. Veš, kaj me zanima, tako malo filozofsko, zgodovinsko, kaj se v tej Silicijevi dolini dogaja? Zakaj je tam, če gleda cel svet, kako je možno, da tam na enem mestu se dogajajo take stvari, ali pa so se dogajale take stvari? Zdaj kaže, da se še vedno, ljudje so mislili, da je konc, Ni konc, ja. A je to zaradi Stanforda, ali je to tako, malo me zanima tvoj opis tega. Ja, to je en izjemen ekosistem, ki se je zgradil tam po 2. svetovni vojni. Zgradil se je, kako bi rekel, svoje ven iz Stanforda, se pravi Hewlett Packard je bila tako ta prvo tehnološko garažno podjetje, ki so delali te osciloskope, pa te stvari, pa te merilne naprave. Začeli so tam v eni garaži v Palo Altu. In pa je zdaj en cel ekosistem znanja, ljudi, se pravi investitorskega denarja, ekosistem podjetij, kjer podjetja znajo rast, kjer se lahko povezujejo, združujejo, en zelo prost, kako rekel, pretok delovne sile, se pravi nobenih teh nekompetitivnih klauzul, ali kako se to reče, se pravi vsak lahko se prestavi, kamor se želi. Zelo odprta univerza, zelo po svoje podjetniška univerza, zelo nobenih preprek si ne dajemo, recimo na univerzi, kar se raznih IP-a tiče, raznih patentov, to sploh ne, se pravi, jaz se hecam, da jaz nobene intelektualne lastnine ne proizvajam, oziroma vse, kar naredimo, je odprto. In na ta način pač gre čim prej ven v svet in ima s tem največ vpliva na svet. In s tem vse to hitreje pride nazaj, ker če bi mi zdaj nekaj to zapirali, pa patentirali, pa skušali patente prodajati. Se pravi, svojih prosojnic ne ščitiš. Kje pa? Ne, malo se hecam, ker imamo kle v Univerzi v Ljubljani ravno take... Ne, jaz imam vse slajdi so online, na vsakem slajdu piše z veseljem to uporab, če boš uporabil, sam povej, da si od Jureta vzel, vsa moja predavanja so online na YouTubeu, veliko damo na to, da pač razširimo to znanje
po celem svetu. Ampak, se pravi, nazaj na Silicon Valley, se pravi, jaz sem na Stanfordu začel 2009, vmes, se pravi, prej sem razlagal, 2008 sem doktoriral, dobil ponudbo na Stanfordu, sem jo zamaknil za 1 leto in sem šel na tak enoleten postdoc, počitnice, karkoli, na Cornell. Se mi je zdelo, da še ni čas, da postanem profesor in sem se skupaj malo zamaknil. Mentor ni bil reč zadovoljen, mentor je rekel, če imaš Ferrarija, zakaj ga ne bi vozil, ko boš čakal. Sem rekel, grem še malo tja, sem šel za 1 leto tako vmes. In pol 2009. Kaj si pa tam delal 1 leto? Bil sem na takem postdocu, se pravi, kot en tak raziskovalec sem bil pri enem profesorju. Kaj, malo si se tako igral, malo si delal sem raziskave še zmeri naprej, dobre, zanimive, vse, kako rekel, še 1 leto sem raziskoval kot raziskovalec, ne kot mentor. In pol 2009 sem začel na Stanfordu in pol zgradiš raziskovalno skupino, začneš sodelovati z drugimi ljudmi. Jaz sem veliko delal nekako z različnimi podjetji. Recimo 2009 smo naredili recommender za priporočati prijatelje na Facebooku, people you may know. In to je bil ful uspeh interno na Facebooku, ki se je rast povečala za 2-krat. To je nek graf. A je to tvoj telefon? Ne, moj je tukaj na tleh. Mogoče je tvoj. Zanimiv. Ne, moj je kle. Ali pa nekdo zunaj. Ja, verjetno, ja. Se pravi, nek graf ste naredili, ta social graph. Ja, čez ta socialni graf so nekako, kako rekel, noter skriti signali, kje so povezave, ki manjkajo, ki še niso povezane. In potem lahko na ta način nekako zrangiraš, katera vozlišča bi pokazal človeku in pol človek na ta način pol izbere, kdo so zdaj tisti njegovi prijatelji. In seveda boš, kaj jih zrangiraš, več jih bo človek izbral. Facebook je takrat ugotovil, mislim, da če imaš vsaj 4 prijatelje, pol prideš nazaj in so hoteli, da vsak, ki se prijav takrat v omrežje, to je bilo dolg časa nazaj, se pravi 2009, ima vsaj 4 prijatelje. Kako pa, ker ni podatkov, jaz se prijavim na Facebook in nič še nisem še začel interakcije, kako mi sam z mojim imenom ali s čim mi predlaga te 4 prijatelje? Ja, takrat na začetku seveda je ponovadi ljudje izpolnijo profil, ponovadi se da vedeti približno geografsko lokacijo, iz IP številke, se da to ugotoviti. In takrat na začetku je mogoče najtežje. Potem pa takoj, ko človek doda prvega prijatelja, pol je pa zelo lažje, ko sta pa 2, je pa 3, pa si pa že povezan, pol je pa že signal tam. Sej, rad bi šel na AI pa machine learning, ampak mogoče lepo mava linearno, kronološko mava. Ja, kronološko. Kaj se je pol zgodilo? Recimo raziskovalno skupino si imel v Stanfordu. Ja, kaj to pomeni? Pač tja prideš, ti dajo pisarno, pa 9 mesecev plače in rečejo začni. In pol... jaz sem takrat šel tja, pa sem vprašal, najeli ste me, hvala lepa, verjetno veste, kaj bi z mano, pa sem pač vprašal, kaj približno pričakuje, ali kaj tasga, pa je pač nekako odgovor bil, pač ne skrbi, delaj, kar želiš delati. In pol, kar moraš začeti narediti, je, se moraš začeti prijavljati na raziskovalne projekte, da dobiš sredstva, s katerimi pol plačaš svoje študente. Prej sem rekel, da kot doktorski študent imaš plačan doktorat, plačan ga imaš zato, ker mora ta tvoj mentor od nekje pripeljati noter denar. A to zunaj univerze dobi denar ali znotraj? Znotraj univerze je malo denarja, recimo na univerzah, ampak veliko manj, kot v Evropi. V Evropi, kar recimo v Švici, kdorkoli je profesor, dobi še zraven 4 študente. Recimo v Sloveniji mislim, da je tako, da študenti lahko pridejo s svojimi štipendijami noter, se pravi, da so nekje zunanje financiranje dobili, seveda pol mentorju ni treba dati, drugače pa mentor se prijaviš na raziskovalne projekte. Pri nas bi recimo bil to ARIS, ali pa ta Evropska znanstvena fundacija, ali pa ti evropski projekti, pa to v Ameriki imamo pa NSF, ki je National Science Foundation, NIH je za health, se pravi za biomedicino, DARPA so take, kako rekel, je vojska, ampak recimo oni so naredili internet, samovozeča vozila, pa tako naprej, in se tam prijaviš, pač pripeleš noter denar in potem s tem denarjem lahko najemaš ljudi, se pravi, najameš po svoje študenta, da si pol njegov mentor in ga pač mentoriraš za doktorat, hkrati pa delaš raziskave na tistem
na tistem projektu. In to je, kako rekel, naša po svoji glavna zadolžitev. Moja glavna zadolžitev je imeti raziskovalno skupino doktorskih študentov in jih mentorirati in jih pripeljati do doktorata, vmes pa še učimo po recimo en predmet na semester oziroma na kvartal. Kako pa pride do tega business linka, ki si rekel, mi smo razvili ali pa delčke tega social grafa oziroma začetkov. Kako je Facebook prišel do tega, pa kako se ta odnos poravna? Kaj oni plačajo za to? Ali? Kako bi rekel, kako se ponovadi skozi kakšne take, kako rekel, skozi social network. Poznaš ljudi, oni nekaj rabijo, se nekaj dogovoriš in to je to. In zdaj recimo, pa tudi sej, kako rekel, valuta ni sam, ali pa vrednost ni sam plačilo. Recimo vrednost je tudi to, da ti lahko delaš na zanimivem projektu, da lahko o tem projektu govoriš, da o tem lahko napišeš dober članek, da svet vidi, da si nekaj zanimivega naredil. Tako da recimo, zdaj čisto konkretno recimo za Facebook je bilo meni najbolj važno, da smo lahko nekaj zanimivega naredili, pa da smo lahko delali na projektu, kamar kdo drug bi si tudi želel, pa ni mogel. Tako da plačilo sploh ni bilo pomembno. Ja, razumem. Je pač bolj priložnost, da lahko narediš nekaj, kar še, da si lahko, kako rekel, v špici, da si tam, kjer je meja, na frontirju. Pa nekaj, kar bo imel impact dejansko na svet. Seveda. In te firme imajo velik impact. Recimo, pa je neka izkušnja, nekaj si se naučil in seveda ti pol da to hitrost za naprej. Se pravi, ni nujno, da si, kako rekel, za vsako delo plačan. Zato, ker se naučiš, zrasteš, imaš izkušnje in nekako grejo stvari naprej. Ja. Bi slišal, jaz takoj slišam nek argument od zunine, da to ni fair, ker ta podjetja pol veliko služijo s tem, pa izkoristijo neke raziskovalce. A slišiš ta argument v ozadju? Ne, zakaj? Ne. Mislim, če bi se jaz tako počutil, mi ni treba z njimi delati. Če bi jaz mislil, da sem izkoriščen, mi ne bi bilo treba z njimi delati. Se pravi, jaz sem vesel za izkušnjo, vesel za, kako rekel, za Američani rečejo temu ride, se pravi za vožnjo, da sem lahko šel na avtobus in sem užival v tisti vožnji in pol sem izstopil iz avtobusa. In je bilo super, in smo naredili, kako rekel, in zanimiv sistem, seveda z inženirji tam noter, ki so ogromen več časa pa energije vložili. Zraven smo napisali članek, ki ga lahko vsak prebere, ki ga je vsak videl. Imeli smo možnost delati na zelo zanimivih podatkih, ki so drugače zaprti ali pa noben sploh nima dostopa do njih. In je bila dobra izkušnja za vse. Vidiš kot win-win situacijo. Seveda, na koncu je bil čist enostaven win-win in vsi smo zadovoljni in več ne rabiš kot to. Se s tem absolutno strinjam, pa to je mogoče ta mal ameriški vibe te osebne odgovornosti. Ti si se sam odločil za neko stvar in stojiš za njo in to je dovolj. Ne rabi ti družba govori, da si ti narobe odločil, pa da tebe nekdo izkorišča. Ja, mislim, jaz se zjutraj vesel zbudim zaradi tega in to je dovolj. Ja. Kaj se pa pol dogaja, recimo, mogoče greva do nekega Pinteresta, pa pol tvojih podjetniških udejstvovanj. Okay, če greva kronološko, se pravi, jaz sem takrat pač zaštartal raziskovalno skupino, začel najemati študente in seveda, ko začneš se tudi pol nekako začeti je zelo težko, ker moraš zgraditi vse na novo, se nekako počutiš, da jaz sem se počutil, kot mi je en tak čovn, v katerega skozi dira voda, ampak dokler si na gladini, je vse v redu. Začneš pol tudi učiti predmete. Zdaj, mi imamo tako, da se nam predmetnik je zelo fleksibilen, pa se zelo lahko spreminja, tako da zelo enostavno predlagaš nov predmet in pa se vidi, da se predmet prime ali ne. Se pravi, ga študenti vzamejo ali ne. Študenti pa tudi imajo pa ogromne izbire, kar se predmetov tiče, tako da pri nas lahko diplomiraš računalništvo, mislim, na 2 milijarde različnih načinov, se pravi, ker je toliko nekih izbir. So neke take smeri, ampak znotraj smeri je tako iz seznama 15 predmetov rabiš 2 izbrati. In zdaj nekdo
ki hoče, kako bi rekel, se bolj specializirati, ne vem, v eno smer, ali pa hoče nekako na easy skozi priti, se da, nekdo, ki hoče, ne vem, iti pa zelo globoko ali pa zelo specifično, si pa pač lahko drugačne predmete nastav skupaj. Tudi je nek trg v bistvu znotraj tega. Ja. In jaz sem, kako rekel, začel, pač 2 predmeta sem ustanovil. Prvo leto sta imela 30 študentov vpisa, jih imata pa, ne vem, 300-400. A misliš, da zaradi tvojega imena pa tvojih udejstvovanj čez leta na projektih doprinaša k temu, da je več zanimanja? Ali, mislim, zakaj je bilo 30, pa zdaj 300? Ja, 30... Verjetno je ime profesorja tudi važen. Pa to, pa kako rekel, zgradi se en tak, kako rekel, ne vem, mislim, zgradi se en tak, kako rekel, en tak... kako bi rekel temu, reputation, brand, okoli predmeta, okoli profesorja, okoli predavanj, okoli snovi, kaj tisto je, koliko je zanimivo, koliko je dober spredavan, in cel paket je na koncu važen. In recimo, jaz se pri teh svojih predavanjih zelo trudim, da nekako stvari čim bolj poenostavim, da pač ljudi res naučim, kako rekel, da res razumejo, ne da nekaj povemo, pa vsi mislimo, da razumemo, pa v resnici noben ne razume, ampak res moramo videti, kaj ti je, se pravi, skušam stvari zelo poenostaviti, pa ne prevzeti, da zdaj vsi že vse vejo. Pol se mi zdi, seveda, imaš množico asistentov. Asistenti so pri nas, se pravi, so kar doktorski študenti. Se pravi, doktorski študenti pa magistrski študenti so pol asistenti. Imaš to ekipo asistentov, ki moraš skrbeti, da so študenti, kako rekel, zadovoljni. In moj moto je zmeraj bil tako, da cilj predmeta je tako nas po svoje, da so stvari zanimive, uporabne, da so težke, ampak da so na tak način narejene, da niso šlampaste. Ampak da na koncu študent, tako ko pride noter, na začetku reče, kako bom jaz to zmogel, ampak na koncu pa reče, wow, uspelo mi je. Ampak to pa pomeni, da moraš biti ti kot učitelj, pa kot učiteljsko osebje, izjemno, kako rekel, profesionalen. Ne smeš imeti napake na slajdih, ker če imaš napako na slajdu, dobiš 400 e-mailov, ali pa 400 vprašanj, in moraš zelo, kako rekel, paziti, ali pa, kako rekel, vsako predavanje je rock koncert, biti pripravljen, imeti ekipo teh asistentov pod sabo, spolirane domače naloge. Recimo pri nas pravi, da rabiš 100 ur dela da zgradiš eno vprašanje za domačo nalogo. Recimo, če si 100 ur časa vložil v to, da si se zmislil, preizkusil dobro vprašanje za domačo nalogo, pol ga bodo ljudje z veseljem rešili, nekaj se bodo naučili, težko bo, ampak bodo zmogli. Če si pa zdaj neki šlampast, pa so pa na koncu vsi, kako rekel, frustrirani. Vsi izgubljajo čas, zato ker se nekdo ni dosti potrudil. In to je bil recimo en tak, kako rekel, moto ali pa kam se mi zdi, da moja predavanja so. In ljudje pač rečejo, je veliko dela, je 20-30 ur dela na teden za to treba, ampak pol rečejo, to je bil najbolj uporaben predmet, ki sem se ga naučil, ki mi res pomaga zdaj v industriji, kjer delam, da imam ta prava znanja. In to je to. In potem se tudi te predmeti jih zelo spreminjamo, se pravi, jaz recimo mogoče 20% predmeta spremenim vsak let, a ne zato, da je v koraku s časom. In tudi predmeti se ukinjajo, novi se ustanavljajo, in študenti pa prosto izbirajo. Tako da teh osnovnih core predmetov je pa relativno malo. Za te core predmete imamo pa načeloma kar inštruktorje ali pa učitelje zaposlene. Se pravi, načeloma imaš, kako bi rekel, 2 tipa profesorjev. Imaš ta prave raziskovalne profesorje, pa imaš pol še teaching profesorje, ki pa pol so tam zato, da res učijo. In recimo te za ta prve 2 leti do diplomskega študija ali pa nekako pokrijejo oni, ki so pa pač res dobri pedagogi in sam to delajo. Mogoče ustavlja to kronološko stvar, pa verjetno bo veliko poslušalcev se spraševalo, kaj je tvoje področje. Pa rekel si, da ti je fajn poenostaviti stvari, da je vsem jasno. Pa tvoja familija ni iz računalniškega sfere.
kako svoji mami poveš, kaj ti delaš? Se to je tako. Če stara mama razume, kaj delaš, pa reče, je že v redu, priden si. Neki za računalnik. Enkrat me je stara mama vprašala, kaj to pomeni pika si. Se ni pa mogo razložiti. Ampak, se pravi, s čim se ukvarjam? To je dobro vprašanje v resnici. Se pravi, začel sem, kako rekel, kariero tukaj na, recimo temu bi rekel, analiza omrežij, se pravi, analiza kompleksnih podatkov, ki se lahko predstavijo kot neko omrežje in seveda je bil pol to, so bili social networki pa social media, se pravi te družbena omrežja pa to. In smo na vrh tega veliko naredili. A ti mu lahko tudi rečeva graf? Ja, grafi. Ok, se pravi omrežje / graf. Omrežje / graf, se pravi na začetku veliko tega. Predvsem na teh družbenih, pa veliko, kako rekel, AI-ja zraven tega, se pravi v smislu raznega napovedovanja, modeliranja, kako se informacije širile, kako se bo omrežje razvilo, pa tako naprej. In to smo recimo delali prvih, mogoče tam na začetku moje kariere, zdaj so se pa stvari, kako rekel, ko dobiš tenure, malo razširile, tudi v smer biologije, pa teh bioloških pristopov omrežij, pa zdaj ogromno nekih takih, kako rekel, aplikacij ali pa machine learninga, AI-ja na razna področja ali modeliranja, se pravi v biologiji ali pa neke proteine, molekule, celice, tkiva, pa tako naprej. Ok, uporabil si termin AI, kaj je to? AI, danes pač rečemo AI, včasih smo temu rekli, smo rekli temu mogoče podatkovna analitika, pa smo temu rekli data mining na neki točki, pa smo temu rekli machine learning, ko so bili taki napovedni modeli in zdaj recimo z prihodom generativnega AI-ja, pa nekako vsemu temu rečemo AI. Kaj pa tako čist zgodovinsko, če rečeva, razvoj tega področja ima različne pristope, in zdaj je v spredju ta pristop LLM-ov, jezikovnih nekih modelov, to ni tvoje področje, ti se z nečim drugim znotraj tega. Delamo tudi s tem, ampak jaz bi mogoče rekel, da sta nekako dve šoli znotraj tega, recimo po svoje AI-ja. Je neka šola teh, kako bi rekel, ljudi, ki hočejo nekako narediti človeško umetno inteligenco in za njih je, kako bi rekel, je znotraj te človeške umetne inteligence je pa recimo zaznavanje. Se pravi, računalniški vid, sluh, robotika, planiranje, se pravi, kako jaz grem iz enega stola na drug stol, kako se moram premakniti, pol reasoning, se pravi, kako nekako sprejmem nek sklep, kako razmislim, kaj bom zdaj naredil, kaj je zdaj res, kaj ni res, pa tako naprej. Se pravi, zelo ene take kognitivne funkcije in zdaj to z generativnim AI-jem se je nekako zelo to poudarja. Pa imaš pa en drug, kako rekel, drugačen pogled, kaj pa bolj ta pogled tega strojnega učenja, podatkovne analitike, ki se reče, tukaj so neki podatki, iz njih hočemo nekaj napovedati, nekaj narediti, a lahko to izvedemo. In recimo, jaz sem bolj tukaj na tej podatkovni strani in manj na tej strani, dajmo narediti generalno umetno inteligenco, dajmo, ne vem, razumeti, kaj je na slikah, dajmo splanirati, kako se je treba premikati, da gremo iz ene točke na drugo točko in tako naprej. Ja, ali pa odgovoriti na vprašanje. Ali pa recimo odgovoriti na neko splošno vprašanje. Pa tako. Kako pa, v bistvu, kaj je generalna umetna inteligenca? Kako bi ti to definiral? Kdaj bi ti rekel, evo, klej imamo generalno umetno inteligenco? Mislim, dobro vprašanje. Mislim, po eni strani lahko rečem, da to že imamo. Mislim, je dobro vprašanje, kaj je zdaj definicija, pa kaj je zdaj, kako bi rekel, kdaj bomo, po mojem, nikoli ne bomo po eni strani vedeli, ali smo tam ali nismo, ampak nekako po svoje že smo. Če se zdaj pogovarjaš z raznim, recimo s ChatGPT-jem, že zdaj zna več kot katerikoli človek. A ni to že dovolj? Mogoče jaz to tako razmišljam, generalno, če rečem, to je nek človek, ki nasprot mene sedi, pa recimo, da si ti moj suženj, pa jaz rečem,
da je pet v trgovino, oziroma cilj je, da imam jaz tukaj za skuhati, pa pol mi skuhi, oziroma reš ta problem. Aha. In jaz, če temu sistemu, recimo, ki si ga ti omenil, ne vem, grem na ChatGPT, ta problem ne bo rešen. A ne? Okay. Tako bi jaz definiral, primerjal bi ga s človekom. A ne? Se pravi, ni dosti, da imaš možgane, rabiš tudi roke. Ne rab on tega narediti, ampak toliko je inteligenten, da bo rešil ta sistem, poklical bo nekoga, bo rekel, te lahko najamem, da greš v trgovino, on bo šel v trgovino, plačal ga bo nekako z nekim sistemom. A ne? Tako pravim, vsa orodja. Se pravi, rabiš orodja, recimo, rabiš biti, temu zdaj rečejo agenta, ne, recimo agent je neki tazga, ki rečeš, tukaj imaš orodja, to so stvari, ker se, če rečeš, recimo, če bi se začel s ChatGPT-jem pogovarjati, pa bi mu rekel, jaz bi pa rad, da mi nekaj skuhaš, da mi splaniraj, kako boš to skuhal, razmisel, kaj bi mogel narediti, ti bo vse te korake povedal že danes, a ne, zdaj vprašanje je, a je zdaj model, ne vem, a ima orodje za plačilo, a pozna, ne vem, nek Task Rabbit ali kaj je v Sloveniji, kjer lahko nekoga najameš, a sploh ne vem, kaj tazga obstaja, da lahko rečeš, jaz smo pa za 1 uro dela, a nekdo pride. Mislim, da ni. Recimo, a ne, pač bi rabo imeti povezavo kako rekel, v zunanji svet, zato sem prej rekel, se pravi, rabiš roke, se pravi, rabiš delati akcije, ni dovolj, da imaš samo možgane, moraš tudi akcije delati, ne, in temu bi danes rekel agenti, a ne, se pravi, agent je nekaj, kar živi v nekem okolju in v tem okolju zna zaznavati to okolje, ne, se pravi, ima neko percepcijo okolja in zna delati akcije v tem okolju, da doseže nek cilj. A ne, in načeloma, kako rekel, ChatGPT so možgani, recimo, ali pa te generativni modeli so možgani, zdaj pa samo rabiš orodja, rabiš znati komunicirati s temi možgani, a ne. Ja, prvič, ko sem bil res impressed, jaz sem v 90-ih odraščal, pa sem igral te Pokemone, pa sem videl, da je Gemini od Googla v bistvu prišel do zadnje značke v tej igrci. Aha. In sem videl, da v bistvu to je inteligenten sistem, ki je v omejenem okolju igra, ne pozna te igre, ampak jo je uspel rešiti. A ne do konca, obrnil je igrco. In takrat sem res videl, to so v bistvu, to je čista inteligenca, to je v bistvu v omejenem okolju znaš priti do konca, a ne? Rešiš neko stvar. Zdaj to naše okolje je pa samo bolj kompleksno okolje. Izjemno bolj kompleksno. Izjemno bolj, A ne, zato recimo danes, se bola greva tja, a ne, zdaj se pravi, če vzameš te LLM-e, a ne, LLM-i, najprej, kako jih treniramo? Treniramo jih najprej na celem internetu, da napovedujejo naslednjo besedo. Se pravi, in to pomeni, da je ogromen, da vsaka beseda je training data, se pravi, je primer, kako se pravi, na ta način jih najprej trenirajo. Ko si to naredil, jih pol treniraš na množici nekih odgovorov in vprašanj, kjer hočeš, da za tak odgovor ti da, kako rekel, za vsako vprašanje, da ti da bolj človeški odgovor. Se pravi, na naslednjem nivoju ga treniraš na parih vprašanje odgovor. Pa ne v smislu, a je zdaj odgovor faktoidno pravilen, ampak a je človeški, a imajo ljudje rajši ta odgovor ali drug odgovor. In recimo, to je nek post-training, ne? Ja, delaš ta post-training, to je pol druga stvar. No in pol ta tretja stvar, kjer stvari delaš, je pa, da zdaj delaš, temu rečejo chain of thought. Se pravi, chain of thought je pa, kako rekel, veriga misli bi temu prevedali. A ne, in ga pa imaš pa, kako bi rekel, kar verige nekih pogovorov, recimo nekih korakov, in ga zdaj učiš, kako on sledi tej verigi, a ne, temu postopku teh korakov. A ne. In zakaj sem to začel razlagati, je zato, ker recimo igrca, programiranje pa matematika so zelo easy, zato, ker priješ do konca, veš, a si zmagal ali nisi. In ko priješ do konca, ko prideš, lahko nazaj zdaj, kako rekel, propagiraš informacijo, prišli smo do dobre rešitve, nismo prišli do dobre rešitve. Success failure, ne? Rabiš, zelo jasen. Zelo jasen, a ne? In to ga imaš v programerski kodi, ko na koncu veš, a dela, a se skompajla, a da ta prav output. Ga imaš v matematiki, kjer lahko rečeš, sem dokazal izrek, ali ga pa nisem. Pa imaš recimo v igrci, ki je tudi relativno, a ne, omejena, čista, nobenega šuma, a si zdaj prišel do konca ali nisi, imaš na koncu tak signal. A ne, zdaj recimo
In zato recimo na programiranju, recimo v matematiki pa tako, lahko potem tudi tega se agent, kako rekel, uči samo od sebe. Recimo, ko je Google naredil ta AlphaZero, ko so ta Go igrala, tam je sam proti sebi je igral. Zdaj, kje je pa težko? Težko je pa tam, kjer ta signal nagrade je veliko bolj, kako bi rekel, sporadičen, redek, težji ga izdefinirati. Sprav ni determinističen. Recimo determinističen ali je pa bolj mehek, manj določljiv. In tam je pa težje zdaj recimo reči, si prišel do cilja, koliko je bil ta cilj dober. Zato, ker da se te sistemi naučijo, ko rekel, te sistemi se učijo, mislim po svoje, če lahko rečem, relativno neučinkovito v smislu, koliko primerov rabijo, da se iz njih naučijo. Ampak spet, če imaš na programiranju lahko stvar, ne vem, napiše milijon programov na sekundo, pa čez dan je pol kar veliko programov, na katerih se nauči. Zdaj, da bi pa rekel, zdaj ti milijonkrat pej v trgovino pa nazaj, pa vsakič poglej, kako si šel, pa kdaj si bil hitreje nazaj, pa si jajca razbil ali jih nisi, je pa kar težko, to pa ne bo šlo. Pa tudi simulacija bi bila pomanjkljiva, precej, ne? Če bi naredil, da se v simulaciji recimo, trenira. Ljudje probajo trenirati v simulacijah. Recimo to simulacije delajo zelo za samovozeča vozila, tam se veliko simulira, veliko se zajema podatkov, da lahko potem simulirajo te vožnje pa vse, ampak recimo za robote, agente, pa to, pa bi rekel, da še nismo tam. Ok, se pravi, rekel si, generalna umetna inteligenca načeloma že vidiš neke zametke, omejitve so orodja. Pa verjetno še nekje inteligence. Ja, mislim, omejitev je zmeri, lahko rečeš, omejitev je zanesljivost. Lahko rečeš, omejitev je kako bi rekel, je cost, se pravi, v smislu poraba energije, se pravi, vsaka poizvedba, kako rekel zdaj, v primerjavi s tistimi starimi modeli ali pa s prejšnjim režimom pred generativnim AI-jem, so bile stvari zelo poceni, zelo računsko nezahtevne, recimo jim tako reči, se pravi, nisi rabo toliko energije, nisi rabo toliko hardvera. Zdaj s temi stvarmi rabiš ogromen energije, ogromen hardvera. Seveda so učinkovitost tega je zmeri večja, ampak vseeno načeloma rabiš zdaj najdeti naloge, ki so dost vredne, da boš lahko pokril, kako bi rekel, strošek energije, če že drugega ne. Tako da tukaj, kako bi rekel, tukaj nekje smo, zdaj te modeli seveda niso še ali pa niso nujno povezani v realni svet, da bi operirali v svetu, ampak so nekako operirajo v nekih, recimo temu, peskovnikih. Ampak recimo mi, recimo na Stanfordu imamo en projekt, kjer hočemo narediti tazga AI znanstvenika. In za biologijo. In smo rekli, se pravi, kaj je ta projektu rečemo biomni, se pravi bio pa omni, omni kot tako, vse prisotno. Se pravi, in zdaj, kar smo naredili, recimo smo naredili eno okolje, se pravi, kako rekel, en računalnik, na katerem smo vnaprej poinštalirali, da če zelo poenostavim, vsa možna orodja za analizo biomedicinskih podatkov. Se pravi, razne podatkovne baze, razni modeli, razna orodja, razni algoritmi in tako, približno 300 takih orodij. In zdaj lahko rečeš, in to je zdaj okolje, v katerem tak agent operira, za vsako orodje ve, zakaj se uporablja, mu razložiš pa tako naprej. Na koncu je, nek ChatGPT tip modela, pač uporabljamo nekaj od Antropika, Claude, ampak sej, na koncu je isto. In zdaj mu rečeš, verjetno. Ja. In zdaj mu rečeš, tukaj imaš okolje, tukaj so vsa orodja, tukaj je tvoja naloga, tukaj so podatki, izvedi. In zadeva gre in ne vem, računa, analizira, piše Python kodo pol ure, 1 uro in pride nazaj in ti da odgovor. In pol to pokažemo našim, kako rekel, kolegom tam v biologiji, na bioinformatiki in reče, wow, en teden dela si mi prehranil. Zato, ker meni zdaj ni treba
downloadov teh toolov, jih inštalirati, se ukvarjati s tem, a so Python verzije ta prave ali niso, ne? Pa pol to neko, kako rekel, tako boilerplate analizo izvesti, ampak jo je ta agent s temi orodji pač uspel zame narediti. Seveda ta agent pa, kar mora znati, je imeti dostop do teh specializiranih orodij. V našem primeru so to taka programska, softverska orodja, ampak lahko razmišljaš, da v prihodnosti bi to lahko bila tudi neki klici, ki neke fizične stvari naredijo. To mora znati. Pol mora razumeti ta orodja, pa izbrati ta prava, se pravi, mora znati splanirati, kako bo nalogo rešil, s katerimi orodji, kako. In pol mora znati, kako rekel, napisati kodo, na koncu izkaže, da najboljše je, da ti agenti znajo zelo dobro programirati, ti modeli znajo super programirati, se pravi, sploh mu ne rečeš, uporabi to orodje, pa to orodje. Ne, ti mu rečeš, tukaj so Python funkcije, napiš kodo, ki bo nekaj naredila. In pol pač piše kodo, jo poganja, dobi output, se pravi, zdaj je to, se pravi, dobi informacijo nazaj iz okolja, kaj je bil rezultat, in gre naprej. In recimo je sposoben avtonomno narediti recimo analize, ki so recimo, 10 korakov, iz ene v drugo, in zelo pohitri, recimo, v našem primeru analizo raznih biomedicinskih podatkov, od kloniranja do raznih teh single cell analiz, raznih teh genetskih zadev na DNA-ju pa tako naprej. In imaš zdaj okolje, v katerem lahko to izvajaš, in če rečeš zdaj, okay, kaj to pomeni za človeškega znanstvenika, je super, ker imaš njega, kako rekel, sodelavca, recimo temu tako, ki ima neke ekspertize, ki jih ti ne rabiš in ki ti lahko zelo hitro, zelo veliko pomaga. In ravno včeraj so moji prijatelji, kolegi na Stanfordu dali ven en članek, v smislu, kaj si ljudje želijo od umetne inteligence. In nekako poanta je bila, da si ne želijo avtomatizacije, ampak da si želijo sodelavca. Pač nekega spremljevalca, kopilota, asistenta, nekdo, ki lahko take, kako rekel, dolgočasne, mukotrpne naloge izvede zate, da tebi ni treba, da ti si lahko, kako rekel, bolj razmišljaš, ali recimo visoko nivojsko, ali se pač osredotočaš, kako priti do cilja in interpretiraš stvari in tako naprej. Zdaj sva govorila o teh jezikovnih modelih. Kako bi to opisal hitrost razvoja, ki se zdaj dogaja zadnje 3 leta, bi rekel, na tem področju? A vidiš to eksponentno funkcijo, pa kaj bo to pomenilo čez 5 let že v vašem delu ali pa tako v družbi nasploh, kako to vidiš? Ampak prav dotično ta tehnologija, se pravi jezikovni modeli. Mislim, jaz lahko zdaj v tem veliko govorim, kaj je mogoče zanimivo tukaj reči. Se pravi, mogoče čas mava drugače. Mogoče eno stvar, zdaj, zakaj je AI, zakaj ti jezikovni modeli, kaj je tukaj nekaj zanimivega. Pred, mogoče pol leta je bila ekonomisti na MIT-ju, so naredili analizo, kjer nekako so tole jih je zanimali. Se pravi, mislim, da če se prav spomnim, produktivnost ali pa svetovna ekonomija, mislim, da od zadnjih 200 let ali kakorkoli raste približno 2% leto za letom. Konstantno. In zdaj je vprašanje, in oni so se spraševali, a je zdaj AI neka naravna posledica teh 2%? Se pravi, mi izumimo internet 2%, izumimo pametne telefone 2%, izumimo, kaj pa vem, nanovlakna ali karkoli 2%, izumimo električna vozila 2%, naredimo robote 2%. Zdaj pa vprašanje, se pravi, a je AI več kot 2, ali je to samo neka taka inovacija, ki se je mogla zgoditi, ki je bil že čas za to, ker moramo biti na tej, kako rekel, liniji 2%, ali se to zgodi. In če se prelom zdaj ta premica zaradi AI-ja, kar lahko da se bo, ali pa je možnost. A lahko sam nekaj. Zakaj bi naredil assumption
da je 2% nek zakon. Zato, ker, a veš, če raztegneva onkraj 200 let, takrat je bilo tako, ne? Sprav, zgodila se je industrijska revolucija, pa petrokemična revolucija in smo tako, prelom je bil, ne? Kaj, če se še enkrat to zgodi, ne? No, vprašanje je, a se naredi prelom ali se ne naredi prelom. To je vprašanje. In zato se mi zdi, da je velikost investicij, ki se dogajajo v AI, ravno zaradi tega toliko velik, ker nočeš tega zamuditi. Ne moreš zamuditi. Če se prelom dogaja, hočeš biti na točki preloma, zato ker če se boš takrat usedel na ta hitro sedežnico, boš veliko hitrejš prišel, kot če prideš na tisto sedežnico 5 let prepozno. Zato se mi zdi, da je to je glavna poanta ali pa glavna premisa, zakaj take enormne investicije v AI. Zato, ker hočeš biti prvi na sedežnici. In če je ta sedežnica položena, mogoče ni to važno, lahko štamfaš zraven. Če je pa to neka vzpenjača, pa je pa fajn biti tam prvi. Zdaj, MIT-ovci so prišli do sklepa, da v to 2% še naprej. Recimo, zdaj, kaj pa je argument za tem? Tok pa nisem. Ampak zdaj se pravi, te jezikovni modeli, se mi zdi, da stvari se izjemno hitro premikajo. Se pravi, če smo imeli recimo do ne vem, leta 2020, mislim, nekaj tazga, se je računska moč povečala 2-kratnik vsakih 18 mesecev. Zdaj se povečuje 4-kratno vsako leto. Se pravi, tam se je za 1,4 na leto, se pravi, v 18 mesecih je to 2, 1,5 krat 1,5. Zdaj se pa 4-krat v enem letu. Tako hiter je napredek. Kar se je tudi zgodilo, da se je ta tehnologija zelo hitro spreminja. Najprej so bili smo imeli te modele, pol smo ugotovili, da so te modeli statični, pa ne vemo, kako noter pripeljati novo znanje. Pa se je ta RAG, se pravi Retrieval Augmented Generation, kjer imaš ti neko podatkovno bazo nekega znanja, ki je specifičen zate, in zdaj ta model gre noter v to bazo znanja, potegne znanje ven in pol zna odgovoriti na vprašanje. Dolgoročni spomin. Recimo dolgoročni spomin, ali pa če rečeš, ok, jaz hočem zdaj imeti nekega agenta, ki bo bil za pomoč uporabnikom, in zdaj ne vem, če je to zdaj za banko. Vsaka banka ima svoja pravila. Kako zdaj agent ve, jaz pa delam za to banko in ta banka ima taka pravila, tako obrestno mero, tako zamudne roke, take dokumente rabiš in vse to. In zdaj seveda, na začetku so ljudje mislili, ok, bomo pa vzeli, ne vem, ChatGPT in ga bomo zdaj natrenirali na dokumentih vsake banke posebej. Se pravi, vsaka banka imela svojega, recimo. Se izkaže, da to ne dela. Da se ne da, da ko rekel, da zelo težko te modele naučiš nekaj novega. Nekaj, kar se niso tam na začetku, ko so brali dokumente na internetu, takrat se ogromno naučijo, pa v teh post-training fazah, ki jih narediš bolj človeku prijazne, jim nekako, kako rekel, se en tak kolaps se malo zgodi, da se ne da tega agenta novih stvari več učiti. Se pravi, ta fine-tuning, kot temu rečejo, v resnici ne dela tako dobro. Kar lahko ti narediš, je, da neke skile, ki jih model že ima, nekako ven potegneš, da bi pa zdaj ga naučil, da ima Janez rad jabolka, tega ga pa ne moreš naučiti. Da bi mu neko novo informacijo noter dal. Se pravi, ta fine-tuning dela za bolj tako take globalne skile, ne dela pa zato, da bi ga zdaj naučil, da ne vem, v naši banki pa zračunamo zamudne obresti po 48 urah ali kakorkoli, nekdo pa po 36 ali ne vem. In zato smo rekli, ok, imamo zdaj tukaj neko zunanjo bazo znanja in ko nekdo pride človek pa vpraša, ok, kdaj boste zračunali zamudne obresti, takrat reče agent, ok, to pa je zdaj rabim pogledati v to bazo znanja, tukaj sem zdaj najdel en odstavek, ki to omenja, ta odstavek ven vzame in pa je kot del prompta je vprašanje, tisti odstavek, ki smo ga ven potegnili in pol iz tega zgenerira odgovor. Temu se reče RAG. In pol so to naredili in zdaj recimo veliko se je vlagali v to, zdaj potem naslednja stvar takoj je bil reasoning, se pravi ta chain of thought, pa da te agenti ne odgovarjajo samo na posamezno vprašanje, ampak skušajo izvajati neko vprašanje, neko sklepanje, neke korake, neke stvari, ki zahtevajo več korakov.
tako da zdaj smo tukaj. Na računski moči smo rabili krat 10. Krat 10, vsaj, ali pa še več. Ker je na večjih nivojih, a ne več rabaš. Ne? Seveda. Ja. In kjer smo zdaj se pa stav, kako rekel, na te agente. Se pravi, na neko avtonomno izvajanje nekih akcij, uporabo orodij za dosego nekih ciljev in skušati to pripeljati v zelo, kako rekel, v vse pore, različne dele življenja. Ne? In tukaj je zdaj zanimivo, koliko daleč se bo dal to pripeljati. Zdaj, mislim, da ima OpenAI ChatGPT, mislim, da ima skoraj že 1 milijardo aktivnih uporabnikov. Mislim, da je 300 milijonov tedenskih aktiv. Ja. Ampak teh aktiv, če na mesec mogoče drži. Ja, pa mesečnih zna biti nekaj tazga. Ne? Ja. To je ogromno. To je, recimo, ena zanimiva statistika je, da recimo OpenAI je rabil, mislim, da 2 meseca, da je prišel do 100 milijonov MAU, se pravi mesečnih uporabnikov. TikTok, kot ta drugi, je rabil 9 mesecev. Se pravi, uporaba AI se širi hitreje kot uporaba social networkov, pa teh social media. Pa mislimo, da je social media addictive pa vse. To je pač noro. Se pravi, ljudje že uporabljajo ta orodja v veliki meri kot neke asistente, pomagače pa tako naprej. Zdaj pa vprašanje seveda na drugi strani, koliko avtonomni lahko ti sistemi postanejo oziroma koliko zahtevne naloge nam lahko pomagajo izvajati. Ker recimo ChatGPT je zelo enostaven. Ga prideš, ga vprašaš vprašanje, ti nekaj odgovori in pol, ko prideš naslednjič tja, je ves kontekst pozabil, vse, nekako je po svoje zelo omejen, hkrati pa izjemno zmogljiv, pa izjemno uporaben. In zdaj, pri vsaki tehnologiji se mi zdi, da je to, ima ogromno nekih pomanjkljivosti, ogromno nekih dobrih lastnosti ali pa nekih stvari, ki jih zna narediti, kje je zdaj tista uporabna vrednost, kjer se te, kako rekel, pomanjkljivosti nekako niso toliko pomembne ali pa se malo zakrijejo, zato da se lahko te kvalitete res pridejo na plan. Ni spoliran produkt, se pravi, iz tega vidika, da ima ful teh pomanjkljivosti, ker je zgodaj. Pa se niti ne vemo. Recimo, da bi mene poznal, to, kar si rekel v Memory, da jaz prijem tja in on reče, živijo, včeraj so to delala, pozna me, kot bi me poznal nek prijatelj, tega ni. Tega ni, ampak je tudi dobro. Verjetno je to vizija. Dobro vprašanje je, a je to sploh vizija? A bi to sploh mogla biti vizija? A je to najbolj uredna ali pa najbolj pomembna aplikacija te tehnologije? Ni jasen. Zdaj, če se OpenAI odloči, pa vse stav na to, da bo naredil enega tazga personalnega asistenta, lahko ga naredijo, bo veliko boljši v tem. Ampak je vprašanje, a je to ta prava stvar za OpenAI? OpenAI ne more, cele firme na to staviti. Pač veš, kaj hočem. Ja, da ne vemo, če je to vizija. Jaz sem sam imel v glavi te podatke, ki jih recimo Anthropic daje ven, zakaj uporabljajo ljudje pač te sisteme zdaj. In v bistvu me je čist presenetila ta zadnja raziskava, ker mislim, da je bilo na vrhu nek terapist. In to me je čist presenetilo, ker jaz niti enkrat nisem tega na ta način uporabil, ampak to je že nek poseg to je zelo osebna stvar. Ti imaš z njim zelo osebne interakcije. Ni tako, da mi to napiš zrazni dan, da pošljem naprej ali pa ne. Tako se je začel, neke tekste. Zdaj pa je tako, moje sanje, težave imam z punco, ona je to rekla, kaj ne naredim. Imaš v bistvu že nekega prijatelja tam. Ja, tako rekoč, pač, kako rekel, kaj je prebral cel internet, v Reddit in vse, ki zna dobro halucinirati. In recimo, ena anekdota, se pogovarjal z neko gospo, ki je, mislim, da dela v upravi enega velikega podjetja, in je rekla, da za vsakega člana uprave ima kar tak profil, prompt, in pol to da v ChatGPT in reče, tukaj je zdaj opis te osebe, tukaj je, kako bi rekel, problem, težava, ki je nastal, kako bo
ta oseba odreagirala, kako se naj z njo pogovorim, da to težavo rešimo. In je rekla, da v resnici ima tako rekoč simulacijo teh svojih članov uprave ali karkoli, s katerimi more delati, in zdaj ona tam simulira situacijo, zato ker pride v sobo, ker je tam realna situacija, da je že malo pripravljena, kako bo to šlo. Ne, se je totalno impresivno. Za katere stvari pa jih ti uporabljaš ta orodja? Če sva rekla, zdaj terapist, je zgleda, ljudje imajo to radi, ne? Kaj pa ti? Kakšne use case imaš? Ja, jaz bi rekel, zelo veliko mi začenja nadomeščati uporabo Googla. Se pravi, kadarkoli hočem nek odgovor, pa se mi zdaj nimam časa, da bi 15 tabov odprl in naredil celoten research, se gre na ChatGPT in se mu nekako zaupa. Pa deep research funkcija, ne? Kako? Deep research ali pa funkcija. Deep research, čeprav tam se recimo že vidi, da začne halucinirati. Včasih ga za kakšne konkretne stvari vprašaš, pa halucinira dokaze, halucinira websajte, halucinira linke, kaj ne obstaja, pa tako. Sem mislil, da je glih to feature tega, da je to glih glavna stvar tega deep researcha, da halucinacije zmanjša, zato ker gre najprej realne vire iskati. In pol iz teh virov pripravi poročilo. Ne? Je veliko manj tega, ampak se mu tudi še zmeraj zgodijo napake. Tako da recimo, to je ena stvar, veliko za razne, kako bi rekel, za kakšne besedila olepševati, skrajševati, pa za take, ne vem, za maile pisati, kaj tazga, za taka čist splošna vprašanja o svetu, o čemerkoli takrat že zanima. Včasih tudi malo za brainstorming, za kakšen tak storytelling, da se malo z njim pogovarjaš, pa dobiš kakšne ideje ven. Samo se mi zdi, da se opaz takrat, kot če si nestrokovnjak, si zelo hitro impresioniran, kukar pa začneš, skušaš iti tako globok, pa res, ima to smisel, wow, kakšna super marketinška fraza, pa rečeš, ampak kaj pa to res pomeni, pa vidiš, da manjka. Tako da je malo lupina. Ja, da je malo lupina. Je treba zelo tako se vprašati. Ampak je zelo, ne vem, jaz ga odprem 10-krat, 20-krat na dan ali kakorkoli za karkoli. Če sva prej o generalni umetni inteligenci govorila, kaj bi pa ti videl pod pojmom superinteligenca? A Nick Bostroma si bral kaj? Ne. Poznaš na Oxfordu ta filozof? Superintelligence je on napisal. To je že 10 let nazaj, ampak se je ful na to pesimistično stran postavil. Da mi zdaj začne se v bistvu knjiga zgodbo, da mi smo v bistvu neki glodavci in v bistvu smo najdeli mladička sovo. In je ta mladiček ful luškan, pa mi ga moramo hraniti, pa neškodljiv je. In mi zdaj, cela naša kolonija, cel naš society, tega mladička vzgaja in on raste. In s časoma bo on postal sova. In nam bo z nami težava. Ja, z nami težava. Ne? In se mi zdi, da je zelo dober opis, ker če mi rečemo, treba se je bati umetne inteligence, ker to bo nek sistem, ki bo imel večjo inteligenco kot mi in da nas bo znal zmanipulirati. Ker bolj inteligenten sistem zna manj inteligentnega zmanipulirati. In dosti strokovnjakov, pa ljudi na tem področju ne kupijo te ideje. Ne? Te sistemi so zelo taki, primitivni. In s to zgodbo se mi zdi, da dobro pokaže mogoče nek ton. Ja, mislim, dobro vprašanje. Zdaj, jaz mislim, da stvari znajo biti zanimive, ko bo AI sam sebe izboljšval, ko bo pisal kodo za naslednji AI, ko bo, jaz mislim, da smo po svoje še zelo daleč od tega, pa seveda pol recimo problem nastane, če zdaj mi gremo v en tak vsemogočen Skynet, ki ima dostop do vsega in ki lahko z vsem upravlja. Zdaj, dokler so pa te stvari nekako omejene, pa kjer jih lahko izklopimo elektriko, ali pa je pa
je pa, se mi zdi, da je pa zelo pod kontrolo. Seveda bi pa lahko zdaj rekel, ok, dajmo zdaj, ne vem, ChatGPT-ju, recimo on je zelo po svoje, je zanimivo, nima neke svoje volje. Moraš zmeri dati nekaj ga moraš stimulirati. Seveda bi mu lahko rekel, ti si pa zdaj upravitelj našega mesta, tukaj imaš pod kontrolo policijo, tukaj je dostop do elektrocentrale, tukaj je dostop do komunikacijske centrale, tukaj je dostop do vseh pogovorov, ki jih ljudje se pogovarjajo, tukaj imaš dostop do vseh baznih postaj telefonov in tako naprej. Če imamo idejo, da nekaj takega naredimo, pa so stvari lahko zelo hitre, zelo strašljive. Ampak to je zelo rešljivo na ta način, da pač tega ne naredimo. Veš pač, ne? Ja, veš, kaj bi rekel? Ker sem rekel, če je nek sistem ful bolj inteligenten od tebe, pa ga imaš ti zaprtega v kletki. Ja. Pa recimo, da on ima sposobnost komunikacije s tabo. Ja. Ampak on je mogoče 10-krat ali pa 1000-krat pametnejši od tebe, več povezav vid, več nivojev realnosti vid. On te bo zmanipuliral, da ga boš ven spustil. Se mi zdi skoraj sigurno, jaz si ne predstavljam, recimo, da ima opica mene zaprtega v... Ja, ne razumem, kako. Banano, ključ mi bo dala za banano. Ne? V nekem, mislim, kako bi rekel, zdaj verjetnost, da se kaj takega zgodi, da se, ne vem, nekdo, kako bi rekel, intimno ali pa zaljubi v enega agenta in pol ga poveže, kako bi rekel, v zunanji svet, pa tako. Ampak mislim, da sem daleč od tega, da to ni tako enostaven, da bo trajal in da pač moramo biti pazljivi, mislim, vsej teh agentov, kako ga bomo spustili v svet. Se prej, če sem rekel, bi ga mogel priklopiti na krmilnik elektroomrežja, na komunikacijski sistem policije, na bazo vseh health rekordov, če bi zdaj hotel imeti nekega tazga. Ampak on bi te lahko zmanipuliral, da ti to narediš. Ne? Se mi zdi, da je tok, ta argument, mi se bomo odločili, in ne bomo se odločili slabo. Se mi zdi, da kleje razpade, če imaš na drugi strani nekoga, ki ima drugačne cilje, pa je ful bolj inteligenten od tebe. On ti reče, moraš me priklopiti na električno omrežje, zato ker neki. Mislim, zato je pa, ampak tukaj je osnovna predpostavka, da ima ta zadeva cilje, ki niso kompatibilni z ljudmi. Zdaj, To je pa drugo vprašanje. Tukaj se pa dela zelo veliko na temu alignmentu, da so, kako bi rekel, vrednote, trening podatki za te modele v skladu z ljudmi in s človeškimi vrednotami. Se pravi, mi imamo nadzor nad tem. Veliko bolj, kot si mislimo, zato ker mi imamo, kako rekel, dostop do učnih podatkov, mi učimo te modele in jih v teh post-trening fazah skušamo naučiti in povedati, kaj smejo in kaj ne smejo. In tukaj je na nas, na raziskovalcih, na razvijalcih tega, da je ta alignment, to, kako bi rekel, usklajenost vrednot teh modelov z človeškimi vrednotami. To mislim, da je srž. To je srž. Zdaj, seveda, če ima pa tista stvar neke druge vrednote, pa seveda, Ne, dajmo reči, da je to je vprašanje alignmenta, se pravi usklajenosti med nami, med sistemom pa nami, ampak tukaj pridemo na področje morale pa vrednot in zdaj mi nimamo istih vrednot, tako kot človeštvo. Se mi zdi, da ni toliko jasno, kaj zapakirati pa kaj sprogramirati noter. Mislim, jaz bi rekel, da po svoje, da seveda smo raznoliki, kar se je v redu, ampak imamo vrednote, imamo zakone, ki smo jih sami sprejeli, imamo neko skupno podstavo. Nekaj je skupno. Ja. Ampak recimo, vse sigurno si videl, te poskuse od Googla začetne, najprej se je imenoval Bard, potem se je imenoval Gemini, pa so dali Image Generation ven in potem si rekel, daj mi generiraj mi te ustanovitelje Amerike, Founding Fathers, ki so bili črni. Temopolti. Dober namen
reprezentirati raznolikost rasno, ampak je šlo narobe. In zdaj pri taki stvari je lahko stvar smešna, ne? Kar rečeš, ok, to je pa zdaj neki... Imeli so nek namen ti raziskovalci oziroma zaposleni v Googlu in je šlo narobe. In jaz mislim, da je tukaj, ko bomo vrednote not pekel, zapekel, da bo mogoče dober namen. Sigurno bo šlo kaj narobe, se učimo, se napredujemo. Je pa pač zelo, mislim, se mi zdi pač pomembno biti, kako bi rekel, pazljiv. Pomembno je tudi imeti zelo dober, kako rekel, zavedanje ali pa en tak, ne vem, red teaming ali pa quality control ali karkoli temu rekel. Pa se mi zdi, da mi tudi kot uporabniki moramo biti dobro osveščeni, pa razumeti, kje so zdaj limite recimo, ne vem, tehnologije ali pa tega orodja, tako kot kako rekel, povsod drugje. Zdaj, kako bi rekel, jaz mogoče imam tak, ne vem, mogoče bi ljudje rekli tak utilitaren pogled, ampak ne vem, se po svoje ne vem, kako bi rekel, odkrivamo nekaj novega, nekaj izjemno nekaj, kar je lahko potencialno izjemno močno in zelo koristno za družbo, za človeka, kjer nam lahko vsem pomaga, da bomo bolje živeli. In to je pač velika odgovornost, ki jo imamo pred sabo in se jo moramo, kako bi rekel, resno lotiti. Reči, vse bo v redu, nič se ne bo zgodilo, ni prav. Reči, sova nas bo pojedla, treba je to danes ugasniti in o tem ne razmišljati, tudi ni prav. Neka srednja pot je prava. Tam na začetku so se govorilo o nekem sozvočju, pa o eni usklajenosti. Tam je ta prava pot. Pač panika ni ta prava, zanikanje ni ta pravo, reči, da bo vse v redu, pa se peljati proti ledeni gori, pa tudi ni ta prav odnos. Se pravi, ta prav odnos je nekje vmes, je neka umirjenost, pa neka čuječnost. Napake se sigurno, kako rekel, se bodo zgodile, skozi se dogajajo. Tehnologija je nova, razvijamo jo, spoznavamo jo, sigurno, mislim, ima svoje limite, kakršnekoli že te limite bodo. In se mi zdi, da je pomembno, da tukaj, kako rekel, vsi sodelujemo. In da tudi kot uporabniki se zavedamo tega. Sej tudi, ne vem, ko so bili družbeni mediji, ne vem, smo mogoče bili v prejšnjih časih navajeni, da greš na spletno stran in karkoli piše na spletni strani, je resnica. Smo se zdaj naučili, da karkoli piše na družbenih omrežjih, ni nujno resnica. Je mogoče še bolj verjetno ne resnica kot resnica. Nekaj imajo zaradi raznih informacijskih kampanj in vsega tega ljudje, ali pa, kako bi rekel, organizacije svoje interese. Se pravi, se bomo tukaj tudi, se mi zdi, kot ljudje malo spremenili in navadili na te stvari. Ja, se mi zdi, da če primerjamo s kjerokoli drugo tehnologijo, ne vem, tudi fundamentalno nek ogenj prinese v vas prvi, vidiš, slišiš ljudi, ki rečejo, da je to ven, to moramo prepovedati v vasi, ker je nekdo nekaj s tem narobe naredil. Ja, ker bo požar, nekdo bo pa zakuril doma na jedilni mizi, pa rekel, glej, In pa so pravila, moramo kamne dati okoli, da zamejimo ta ogenj, pa uporabljamo ga tako, pa otroci ne smejo biti zraven, pa tako. In še zmeri leta 2025 se kar veliko ljudi speče z ognjem, Še zmeri. Kako pa gledaš tako, ker si bil dost vključen v te družbene medije, na kritiko tega, da v bistvu vsi ti algoritmi so optimizirani za to, da našo pozornost dobijo, in verjetno jo dobijo tako, da nas z dopaminom prvabijo, oziroma malo dopamina nam dajo, zato da nek huk se zgodi in se ti vračaš nazaj in tako si bolj vreden za to podjetje, da to škodi posamezniku. Pa vem, da obstajajo tudi raziskave, ki vprašajo ljudi po neki uporabi družbenega omrežja, da jim je žal, da so ta čas porabili tam. Mal tvoj pogled na to situacijo, na to tehnologijo, a je dobra, a ima več plusov, kot ima minusov. Mislim,
zelo dobro vprašanje, pa mislim, se strinjam, da kako rekel, te družbeni mediji, ali pa social media, prenese veliko enih, kako bi rekel, in prednosti in ogromen pasti in slabosti. Se mi zdi sploh za otroke, pa tako naprej, pogromanja nekega časa se potroši razne dezinformacije, te informacijske kampanje, ampak mislim, in te informacijske kampanje se dogajajo povsod, ne samo na Facebooku, tudi na RTV Slo se dogajajo, pa na 24 ur. Pa lahko potrdim, da je to res osebno. Na komentarjih pa tako naprej, se pravi, ni tisto, recimo, tako organsko, kot bi mogoče kdo verjel. Druga stvar, ki se mi zdi, je pa tudi na koncu, je pa vprašanje po svoje vrednot tiste organizacije, pa tistih ustanoviteljev, kaj zdaj oni želijo, pa... Ampak če so delniška družba, ne morejo si želeti drugega na prvem mestu kot... Jaz ne bi se s tem, s tem čist strinjal. Recimo, jaz sem pač zelo dobro te stvari videl, ko smo delali Pinterest. Pač je pač odvisen, kere cilje zasleduješ, pa kako se stvari lotevaš. Na Pinterestu smo bili zelo pazljivi, pa zelo smo hoteli ostati tako. Je bilo nam zelo pomembno, da smo zaupanja vredno omrežje, kamor se po svoje ljudje radi vračajo, pa niso zaradi tega nezadovoljni. In smo tudi zelo pazili, glede kar se tiče raznih recimo vsebin ali pa kakšnih takih, ki se ljudje kar, kako rekel, zgubijo v neki verigi nekih, kako rekel, nekega klikanja pa tako naprej. Tako da smo dajali veliko pozornosti temu. In seveda mogoče, če ne vem... Je public company Pinterest? Ja. Bil. Mislim, jaz sem Pinterestu se pridružil, kaj je bil majhen, kaj je bilo recimo 150 ljudi. To je bilo, mislim, da 2015. In pol, mislim, da IPO se je pa zgodil, mislim, da 2020 ali pa še malo prej 2019, kaj tazga. Si bil še tam? Ja, jaz sem bil tam 6 let. Aha, se pravi, 2021 si... Nekaj tazga se mi zdi, ja. Veš, kaj sem hotel bolj reči? Sej mogoče se strinjam, da ni povsod tako, pa vse črno, pa ni črno-belo, Je sivina v našem svetu, ampak pravim, da če je neko podjetje delniška družba, zasleduje interese delničarjev, tak pač sistem je, in ponavadi ali pa po večini morajo biti interesi delničarjev return on investment, ne? Ja, ampak se lahko rečeš, a je return on investment na kakšen rok? Sej ti lahko rečeš, se si imel recimo lepe primere, ne vem, ali tobačno industrijo, ali teli z temi opioidi, pa tako naprej, vse se enkrat vrne. Tako da se mi zdi, da je to preveč poenostavljen gledan, da rečeš, zdaj pa to nek interes nekega kapitala. To je interes, kako rekel, ljudi. Vsakega posameznika, v tej organizaciji. V tem organizaciji ali pa tistih, ki so delničari. Delničari so na koncu ljudje in ta kapital je od teh ljudi, od teh slehernikov, če tako rečem. In zdaj vprašanje pač, mislim, seveda si lahko izjemno, kako bi rekel, agresiven, ampak to ni v redu na kratki in na dolgi rok. Ja. Verjetno se midva strinjava, pa jaz sem ponovadi v teh debatah optimist, pa tak verjame v sistem, katerega imamo, kapitalistični sistem,
Se mi zdi, da mi je omogočil veliko v mojem življenju, pa tehnologija, pa vse. Ampak tukaj pa vseeno mislim, da lahko hitro incentivi padejo mimo teh vrednot, o katerih govoriva, in gledamo res samo številke, ker obstajajo veliki skladi, ki investirajo v posamezna podjetja, in se mi zdi, da se dostikrat ne sprašujemo, točno Pinterest, kakšne vrednote oni zasledujejo, malo manj bojo imeli profita, pa revenue, ampak boljše vrednote imajo. Se mi zdi, da se ta signal zgubi v odločitvah, moramo imeti top 10 performing assetov noter, in milijoni ljudje investirajo v te sklade, in skladi investirajo z nekim glavnim ciljem v ta podjetja. Ne? In CEO, ki se ne bo ravnal tako, se pravi na kratki rok, ki ima za prvi cilj neko profitabilnost, bo mogoče zamenjan. Mislim, zdaj se pogovarjava, zdaj to, kako rekel, kritika, kako rekel, mislim, zdaj prava pač, kaj bi rekel, A je to kritika sistema? Ja, je to kritika sistema, je to kritika social media. Jaz se strinjam, pač social media ima ogromen slabih posledic, velikih teh posledic se da, kako rekel, še amplificirati z algoritmi in tako naprej. Je spet je bila neka razvoj, nek trend, ki je pač postal del naših življenj, tudi naše obnašanje, naša pričakovanja so se spremenila, stvar smo se tudi naučili do neke mere regulirati, mislim pač z zakoni in z vsem skupaj, da nekako zdaj ta tehnologija, recimo temu družbenih omrežij, z vsemi negativnimi posledicami, ki jih prinaša, da še vsem, vsi na koncu to uporabljamo, se pravi, nam neko kvaliteto daje, ni pa to sam kvaliteta, se popolnoma strinjam, kar se tega tiče. In mislim, je treba biti previden in vse. Ja, jaz na koncu vedno rečem, da je odgovornost mora biti na posamezniku, ker se je odločil iti tja, pa če mu to več negativnosti prinaša v življenju, mora sam sprejeti to. Mogoče se lahko tudi, a so social media podoben kot cigarete. Nimamo podatkov. Mogoče je hujš. Ali je hujš, ali je manj hudo, ampak pač je neka, karkoli, razvada, nek občutek, nek užitek. Ja, edina razlika, če primerjava te dve industriji, je, da niso 12-letniki kadili cigaretov. To je mogoče edina razlika. Ali pa tudi. Ja, ampak ne masovno. Ne masovno, se ve, se strinjam. Ker je problematika tega, da mi ne vemo, kako to vpliva te dopaminski stimulansi na tok mlade možgane, ki so še v razvoju. Se popolnoma strinjam, zato pa mogoče ni najbolj pametno to dajati tok mladim ljudem. In smo ugotovili, starši so ugotovili, da je dobro to malo zadržati in mogoče dati dovolj dostop do tega, ki so pač otroci, mladostniki starejši, in vse to je čisto v redu, čisto prav. Po mojem raven še malo optimizma. Kaj misliš, da bo ta tehnologija v naslednjih 5 do 10 letih pozitivnega lahko prinesla družbi? Tako lahko greva po področjih, Ja. Verjetno imamo te osnovne healthcare, education in podobno. Ja. Jaz mislim, da, kako rekel, potencial AI-ja je zelo velik, zelo velik nam lahko pomaga, vsak od nas ali na delovnem mestu ali osebno ima lahko recimo temu asistenta, pomagača. Jaz mislim, da se bomo lahko fokusirali na naloge, ki so nekako unikatne za ljudi, ki jih ljudje radi delamo, in veliko tega repetitivnega ali pa nekega prepisovanja pa takih mehanskih stvari oddali temu asistentu. In to mislim, da bo imel velik vpliv na kvaliteto storitev, na produktivnost,
tudi posojeno zadovoljstvo ljudi. Prosti čas mogoče bo več. Prosti čas, razne naloge bomo porabili manj časa za njih, ali v službi, ali doma, in imeli, ne vem, več prostega časa, ali pa več tudi samo zavedali pomembnosti stika z ljudmi, več bomo lahko posvetili časa drugemu, ker ga zdaj, ne vem, posvečamo računalniku, pa ne vem, pa nekemu delu nekih mehanskih stvari, in če se nam ta čas sprosti, ga bomo lahko uporabili za druge stvari, za človeški stik, za organizacijo, za planiranje, za razmišljanje, za take stvari. In se mi zdi, da nas zna po svoje ta tehnologija v veliki meri osvoboditi neke rutine, pa nekih takih stvari. Druga stvar se mi zdi, da bo recimo na izobraževanju si lahko predstavljamo, da ima lahko vsak svojega, ne vem, AI tutorja ali kaj tasga, ki se nam bo lahko bolj posvetil, kot se nam je lahko oseba v razredu 20 ali kaj tasga, ali pa da bo tukaj neka kako rekel, neka srednja pot se našla, da imaš pač res personaliziranega tutorja. Mislim, da v medicini bo recimo v Ameriki imajo orodje, mu rečejo Open Evidence, ki je kot neke vrste ChatGPT, ki ima dostop do vsega medicinskega znanja, člankov in vsega. In to ni bil pa natreniran na tem, to je v bistvu sam... Mislim, da je bil mogoče malo na fine-tune na vrh, ampak mislim, da imajo pol, kako bi rekel, sporazume z vsemi temi hišami, založbami, ki imajo knjige in ki imajo znanje zakodirano, a ne v besedilih. In to je spet lahko eno super orodje, ne vem, za zdravnika, da tam na licu mesta lahko nekaj naredi, vpraša tega svojega asistenta, ki ima medicinsko znanje in ima ob sebi po svojega tazga dodatnega virtualnega kolega zdravnika, s katerim lahko zdaj v pogovoru z njim sprejme diagnoza, pa tako naprej. Ja, da si ljudje znajo predstavljati, to imam prav ta primer v glavi, ko so rak na dojkah, CT scan, primerjali človek, strokovnjak, v katerem stadiju je sposoben bil zaznati, da se ta tumor začenja. AI je tako bil, ne vem, 3-krat boljši. Ja. Seveda full prej, je bilo možno diagnosticirati nekakšne stvari, ki je pomembno, da jih čim prej zaznamo. Dobra poanta. In recimo ena tukaj zanimiva stvar je, takrat, ko se je ta rezultat prišel ven, so ljudje tako rekli, radiologov namo več rabili, to bo zdaj AI delal. Ampak v resnici je raven nasproten. Radiologov zdaj izjemno manjka. Tudi če imajo to orodje, recimo, ki jim pomaga bolj hitreje detektirati, še vseeno rabiš človeka. Mogoče se je njihova, kako rekel, narava dela malo spremenila, ampak potreba po človeku je pa še večja, ne manjša. In mislim, da tudi z AI-jem, mislim, da ljudje tako, veliko ljudi se boji ali pa reče, to me bo pa zdaj nadomestil, to pa dela mojo službo. Jaz mislim, da bo nekako ravno obraten, da bomo še več ljudi rabili, te ljudje bodo lahko še bolj človeški, kot so danes, in bojo lahko manj robotski, ker bodo imeli robota, da bo robotska dela za njih delal. Se čisto strinjam, in recimo v development community je tako, da če na hiter narediš analizo, rečeš, firme bojo odpuščale programerje, zato ker bo en programer lahko ful več naredil, recimo 50-krat več, z AI orodji. Ampak katera firma bo prostovoljno se odločila manj rasteti? Oni bojo pač obdržali programerje, ampak vsi te programerji bojo opolnomočeni in bojo pač več naredili s temi orodji. Točno to. Ne bojo odpuščali. Ali pa podjetja, ki danes si ne morejo prvošt, ali pa niso, kako bi rekel, nimajo dostopa do najboljših talentov, niso Google, Facebook in taki, so, ne vem, v drugi vrsti ali pa v tretji vrsti, zdaj jim bo veliko lažje razvijati boljši software, bolj zanesljiv software in tako naprej. Se pravi, bo tudi vpliv ne samo na te domenske eksperte, ampak tudi na vse, na tudi manj, kako rekel, manj natrenirane, manj vešče delavce, še toliko večji. In bojo te manj vešči delavci, recimo jim tako, z manj izkušnjami, še bolj, kako rekel, profitirali od uporabe teh orodij. Veliko več dodane vrednosti bo lahko dalo, kot se da. Točno. In to je pač, kar se išče, dodana vrednost. Ja. Ja, se čisto strinjam. Mogoče lahko še malo govoriva o
vzponu in zatonu imperijev. Tvoj pogled na Ameriko trenutno, v primerjavi s Kitajsko, lahko tudi se drživa AI področja, obstaja neka tekma, kdo bo zdaj jo zmagal, čeprav ne vem, kdaj je konc te tekme, ne? Verjetno je to Infinite Game, ampak sej razumemo, ne? Kaj mislimo, ne? Da bi večino sveta uporabljali modele, ki so ameriški, ali bojo uporabljali modele, ki so kitajski, in open source versus closed source. Pa kako ti vidiš Ameriko, a je v zatonu ali ne? Dobro vprašanje. Mogoče, ko si začel to sprašovati, ne, prej smo imeli tisto tako težko debato o delničarjih, pa vse to, ampak na koncu se mi zdi, da lahko rečeš, prideš noč v stavko, da so, kako bi rekel, vsi ljudje slabi, ampak če so vsi ljudje slabi, pol je tudi tisti odločevalec, ki mu daš vlogo odločanja lih tako slab kot ti, se je vendarle človek. Se pravi, ta stvar, da zdaj nekomu drugmu prepustiš odgovornost zase in zdaj misliš, da bo tisti nekdo drug, kar se znal boljš odločiti, ker je ne vem, svetnik, ti pa nisi, mislim, da ni ta prava stvar. In da ta prava stvar je pa, se mi zdi, da pač da vsak zase, vsak sebe najbolj pozna in zase načeloma ve in je odgovoren in se zna odločiti. In zdaj recimo, zakaj sem to začel govoriti? Zato, ker se mi zdi, da je tukaj ta velika razlika med tem kitajskim top-down sistemom, kjer je nekdo na vrhu, ki se odloči za vse od spodaj, proti temu ameriškemu sistemu, kjer je zelo veliko raznolikosti, kjer skozi neki brbota. In recimo, če pogledaš naravo, narava brbota, narava ni nek top-down, ki se odloči, da bo pa ta rastlina zmagala, ta druga rastlina pa ne bo. Razen če je Bog. Ali pa kukorkoli. Pa ni na vrhu narave, ne? Tudi če je, ampak je narava raznolika, to pomeni, da mogoče tudi Bog ve, da je v raznolikosti, kako bi rekel, vrednost, vrednota, prihodnost, karkoli. In Amerika ima to raznolikost, to brbotanje, eno tako organskost, pa eno vitalnost v sebi. In zdaj mogoče je zelo učinkovito imeti neko tako piramido z vrha dola, seveda je lepo noter biti in v tej piramidi živeti in ti ni treba skrbeti, vse je baje v redu, in mogoče je ta piramida lahko tudi nek čas učinkovita takrat, ko si v zaostanku, ker ti nekdo drug utira pot, ti vidiš, kam je treba iti, to narediš, ukažeš, poveš in je cesta ravna. To se je v Sovjetski zvezi zgodilo, po drugi svetovni vojni, oni so ful hiter rastli, ampak ker so bili na nižji ravni in so kopirali in vedeli so, kaj je približno ti nekdo utira, ali pa sej seveda vsaka začne podirati. Vsaka država, ali pa vsaka ta tehnologija nikoli se tudi ne razvija, ali pa po isti poti, zmeri malo drugače, ampak ok. Se mi zdi, pač Amerika ima veliko bolj ta bottoms up, z odspodi gor tega brbotanja. In vidimo, kako bi rekel, po svoje, Amerika je konstantno v neki krizi, ali pa tokrat se začnejo spraševati, a bo kaj ali ne bo kaj, ampak pa kar nekaj zraste. Pa je bilo že AI na kitajskem, pa ChatGPT pride ven z Amerike. Pa zdaj spet, seveda, Kitajci zelo hitro stvari dobro naredijo, so izjemno delovni, izjemno inteligentni, izjemno odprti, veliki in vse, ampak ta brbotavost ni za zanemarjati. In to je to, kar, kako bi rekel, kar Amerika ima ta duh svobode, ta duh po svoje tudi neke odgovornosti, da ljudje rečejo, da ljudje nekako stojijo na svojih nogah. To se mi zdi, da je mogoče velika razlika, da nekako ne pričakuje, da bo kar nekdo poskrbel za njih, ali pa da zdaj, ampak da vejo, da nekako stojijo na svojih nogah in da si želijo po svoje stati na svojih nogah in imeti svobodo potem
se odločati tako, kot se, kako rekel, njim zdi prav. Proti temu, da zdaj pričakujemo neko informacijo z nekje, da se nekdo drug za namesto nas odloča. Ne? Ker ne vem, mislim, ja, to je mogoče ta razlika, se mi zdi, v karakterju, ki je povsod. Seveda so tudi druge rekel, negativne take stvari, ne, seveda, da je po svoje lahko zelo kompetitivna, zelo po svoje divja ali pa brutalna, ne, ker si vsak ali pa skupnosti ustvarjajo svojo usodo. Tako da to, ne, zdaj seveda verjeten se tudi lahko, te zanima, kaj se dogaja v Washingtonu, pa tako, pa vse to je pa seveda zelo, kako rekel, nenavadno, zaskrbljujoče, pa po svoje lahko rečeš, da je vrag vzel šalo, malo je kaotično, ne? Malo je kaotično, ali pa zelo je kaotično, hkrati pa, kako bi rekel, se nekako stvari se pa premikajo naprej. Je pa vsekakor s temi, kaj bi rekel, glede Amerike, glede odprtosti, pa to se je začela malo vase zapirati. In tudi postala po svoje malo bolj protekcionistična. Poleg vsega tega, kar se dogaja s temi vizami, imigranti, carinami, je zelo, zelo, zelo kaotično in to po svoje pač ustvarja eno velike negotovosti, kar pa seveda pol spremeni obnašanje ljudi, podjetij, nekak način, kako gledamo na prihodnost, koliko daljč v prihodnost lahko, ne vem, planiramo, koliko smo se pripravljeni zavezati v kakšne investicije, pa to in to se tudi kar pozna. Če bi pa mogel staviti na neko podjetje, ki se zdaj udejstvuje v tem AI tekmi, kaj v bistvu ti zdaj vidiš, kdo je v bistvu v prednosti, pa zakaj? Če bi mogel staviti, čez 5 let to bo na čelu. Pač zanimivo je, kako bi rekel, jaz mislim, da OpenAI načeloma je pred ostalimi približno pol leta. V čemu? V vsem. Okay. Kaj modelov nimajo najboljših, ne, če gledamo EVLS-e, ne? Ampak sej mogoče te EVLS-i niso lih, tudi seveda imamo te, kako rekel, načine, kako se zdaj to ocenjuje, seveda Google ima zelo dobre modele, ampak spet Google je pa drugje zadnji, je pa v tem, da tistih njihovih modelov noben ne uporablja, da so počasni, da so nekje skriti, Google ima problem, da ima pač ta web search, pa ta advertising in hkrata, pa zdaj OpenAI nekako postaje nek nov Google, oni pa tudi ne morejo nič narediti, ker karkoli naredijo, bojo nekako grozili ta njihov core business. Tako da je zanimivo. Recimo, kaj že Innovator's Dilemma? Točno to je, ta inovatorjeva dilema. Tako rečem. To, pol mogoče kdo je impresiven, je Microsoft. Microsoft se je izjemno notranje transformiral in nekako zaobjel to AI revolucijo na vseh nivojih, tako da oni so impresivni, ker lahko bi rekli, to je Microsoft, nek dinozaver, imajo Word pa Windows, kdo to rabi, ampak raven nasprotno so se totalno transformirali in je impresivno in so tudi oni, kako bi rekel, pomagali ali pa zgraditi OpenAI, brez Microsofta ne bilo OpenAI. Pol je pa mogoče tukaj seveda še Nvidia je zanimiva, oni pač supplyajo hardware, imajo totalen monopol, ne zdi se, da jim kdo lahko zraven pride. Google ima sicer svoje te TPU-je, ampak je enostavno. Je monopol čisti. Ja, kar je Nvidia dobro naredila in kjer je res težko je, da oni imajo hardware in software skupaj. In zdaj hardware mogoče še lahko narediš, ampak software, da ga zoptimiziraš, da res tako dobro dela na tem hardwareu,
to pa traja leta in leta in tukaj ima Nvidia to prednost. In seveda pol je pa tukaj Facebook, pa nekako skuša to malo, kako bi rekel, to malo podreti, pa malo neki novega noter vnesti. Oni pa seveda vlagajo ogromno te odprtokodne modele, ampak so zdaj v zaostanku, in zdaj so raven pa semi odprtokodni so. Ja, kakorkoli, no? Ampak open weight, se pravi, ne veš, kako so ga natrenirali, nimaš infrastrukture za natrenirati ga, imaš pa uteži modela in ga lahko sam poganjaš. Oni so pa zdaj par dni nazaj ta Scale AI kupili, oziroma nekako zinvestirali 14 milijard noter. Scale AI je pa izjemno pomembno podjetje, zato, ker prej so se pogovorila, najprej natreniraš na internetu, pa natreniraš na teh pogovorih, pa rabaš nek human input, pa to pa Scale AI dela. Oni so pa firma za generacijo podatkov, na katerih se LLM-i učijo in so delali z OpenAI-em, z Googlom in ostalimi, ampak zdaj to je lastnik, je nek ful mlad fant, ne? Ja, tam en izmed ustanoviteljev, CEO, mislim, da je 30 ali pa še manj star. Mislim, da je manj, okay. No, ampak tukaj je pa zdaj zanimivo videti, kaj se bo naredil. Ok, se pravi, si rekel OpenAI, Microsoft, Nvidia, to vidiš. Nvidia pa itak, na tem layerju. Tukaj, pa je pa zdaj ogromen nekih kompanij na vrhu, ki pa delajo razne agente, orodja, imajo pa zelo dober, kako bi rekel, zelo dober traction v smislu uporabe, evropski je Lovable, ki ti naredi web aplikacijo na podlagi enega opisa in je res impresivno. Temu zdaj rečejo ta vibe coding. No-code orodja. To. Pa recimo imaš veliko kako bi rekel, za odvetništvo. Harvey je en tak zelo uspešen produkt. Pol so pa drugi za prodajo, kot enega takega asistenta za prodajnike, je mislim, da Sierra, pa tako naprej. Pol so rekla Open Evidence je za zdravnike. Pol tutoring imaš kaj, ampak ta application layer. Ta application layer na vrh, Ker se je mogoče pred 2 leti večina X-a posmehovala tem GPT wrapperjem. Ja. V bistvu se pa cel value steka ali v application layer ali pa Nvidii. To vmes je pa krvava vojna, ne? Je kar težko, Kjer ti v bistvu price war se dela, ne? Vsi rabijo kompjuter, ne? Vsi rabijo te dobre modele, pa na vrh nekaj svojega naredijo. Tako da to. Mogoče lahko zaključimo z enim vprašanjem, kaj bi rekel enemu 20-letniku, ki zdaj začenja svojo, ne bom rekel kariero, življenje, v bistvu. Glede na to, da ti verjetno vidiš mal naprej, kot večina ljudi ali pa nek povprečen človek, iz vidika vseh teh sprememb, ki prihajajo, o katerih sva danes govorila. Kaj bi mu svetoval z vidika veščin, pozornost kam ne usmer, zato da bo prosperiral v novem svetu, ki prihaja? Jaz mislim, da zelo dobro je kako rekel, biti tehnološko pismen. Je zelo pomembna ta tehnološka pismenost, razumeti ta nova orodja, tudi AI, razumeti, kako dela, ga znati uporabljati, razumeti, kaj zna, kaj ne zna, pa to, To se mi zdi ena zelo pomembna stvar. Zdaj ne pravim, da morajo vsi postati programerji ali pa vsi postati računalnikarji, zdaj če hočejo, jaz mislim, da je to dobra odločitev, ampak tudi če ne, se mi zdi, da je zelo pomembno razumeti AI, ga znati uporabljati, ker bo naš sopotnik in je že naš sopotnik. Hkrati se mi pa zdi, da je fajn, kako rekel, vlagati v taka znanja, ki so komplementarna AI-ju, se pravi, to so pa bolj taka človeški stiki, človeške vrednote, komunikacija z ljudmi in tako naprej. In ena taka, kako bi rekel, en tak razvoj, kamorkoli že ljudi vleče, z mislijo, da ta AI orodja, da te AI sodelavci so tukaj, bodo še vedno bolj med nami in da se bo nekako, da bo ta človeški del, da bomo ljudje postajali bolj človeški, ker bomo imeli te
digitalne sodelavce, ki bodo digitalna dela za nas upravljala. Ja, super. Jaz bi se ti res zahvalil za tvoj čas. En ljubših pogovorov, zato ker je to meni ljuba tematika že zadnje 2 leti, tako da mi je bilo prav veselje s tabo tudi malo debatirati, pa tako videti, kako razmišljaš. No. Ok, hvala. Ja, mi je bilo veselje. Bodi dobro. Čau, čau.